Pozdravil sem, danes imamo vaje za ChatGPT-4, glavna motivacija je, da uporablja delovna sistema dela se je bistveno bolj učinkovito, produktivnost, to je glavni, ne pa edini motiv. Vse skupaj bom povezoval, drugače je pa ekipa, da nas je tukaj za 107, ne? Tukaj je Blaž sistemski, skrbi za tehnikalije in podobno. Poleg mene sta Matic in Primož, ki boste izvajali vaje, jaz bom pa povezoval in pa nekaj malega predaval. Potem so pa še trije kolegi, ki bodo sodelovali pri vajah, tako da ne bomo šli prehitro, da bomo imeli neko povratno informacijo. In vaje bodo potekale predvsem neformalno, smisel vaje v tem, da jih vi naredite, se pravi, ne da samo poslušate predavanje, ampak da dejansko vaje v svojem računalniku naredite, seveda tisto, ki vam je zanimivo. Kako doseči dvakratno povečanje produktivnosti? Teza je, da je to dokaj enostavno. Zakaj? Ja, recimo analogija, da nimate avta, da imate kolo, imate konja in potem, ko pride avto, se je dokaj lahko premikati dvakrat hitreje. Samo naučiti se morate voziti avto in že se boste pravzaprav avtomatsko začeli premikati dvakrat hitreje. In to je tudi glavni motiv danes. Če se boste naučili uporabljati GPT, pa ne boste dosegli 100% večjo produktivnost pri delu, pri marsikaterem opravilu, in bomo pokazali nekaj še ključnega, ne? Da se ne naučimo kuharskih pravil, ampak se naučimo principov, se pravi razumevanja. To je primerno, zato ker se te sistemi spreminjajo praktično dnevno, ne samo iz tedna v teden, ampak meseca v mesec. In pravzaprav zgodilo se je nekaj res fenomenalnega, ne? Tako kot so se pojavili tehnologiji, v tehnologiji so se pojavili avtomobili, pa novi stroji, ne? Tukaj se je pa pojavil nov sistem, oziroma cela generacija sistemov umetne inteligence, ki bo še naredila nekaj preskokov in potem bo pa prišlo do tiste super inteligence, o kateri mi sanjamo. Zato je važno, da se naučite teh načel. Tukaj je agenda, 45 minut bomo izvajali tukaj v tej sobi, nato pa bo 15 minut odprtih za neformalna vprašanja, če boste karkoli hoteli vprašati, in tudi kolegi bodo tudi sodelovali v tej razpravi. Slike so glavno umetno generirane, tudi s ChatGPT-4 pač poveš, kakšno sliko bi rad, in potem naredi neko Slikce, tako da malce poživite. Mogoče malo na glas. bolj na glas. Kje pa je mikrofon? Tamle. Aha. Bom skušal govoriti bolj na glas, sem sicer ravno v vogalu, tako da upam, da se bo vseeno slišalo. Najprej ponovimo osnovne koncepte. Gre za to, da te GPT imajo največjo količino znanja, kar je bilo, karkoli da obstajalo. Človek bi to količino informacij na spletu bral 100 milijonov let, ampak te GPT so zbrali vso to informacijo v svojih umetnih možganih, globoki nevronski mreži. Tipično se boste srečali z naslednjimi opcijami. Ena, ne zna odgovoriti. To se tudi zgodi, a ne? Dvojka, noče odgovoriti. Ta dvojka je bolj pogosta kot enka. Tri, včasih mu je zahtevno opisati točno kaj, se pravi, bi sistem znal, če bi mu znali točno razložiti, kaj od njega želimo. In pa štiri, kar je še najbolj pogosto, ne? Niti ni tako težko, samo ne znamo delati s tem orodjem, zato ne znamo ga uporabiti. Torej, vprašamo karkoli, naročimo karkoli, treba se je zavedati, da ta sistem ne zameri. Dostikrat reče, ne bom povedal, ker je etično sporno in tako dalje, ampak ne zameri, ker je stroj v bistvu, ne? In ni tako kot človek, napačna besedica pa že povzroči neko zamer. Hkrati s temi orodji je treba uporabljati tudi kakšne Google in druga orodja, nekako, da preverite in podobno. Sistemom se pogovarjamo podobno kot z našim človeškim asistentom, torej nekako po človeški plati je najbolje razmišljati, da imate v GPT-ju neko svojo desno roko, nekega svojega pomočnika. Se pravi, ni živo bitje, je neko orodje, tako kot avion ni živo bitje, ampak v praksi se da doseči od nič do stokratne izboljšave. In na primerih bomo pokazali, kako do tega pride. Se zdaj kaj bolje sliši?
Upajmo. No, v povprečju pa prijete tam nekje brez težav. Zanimivo je tudi to, ne, da ko se pogovarjajo s kolegi znanci, ki so že postali verzirani, rečejo, ja, pa res je dvakrat, prej nisem verjel, ampak zdaj sem pa začel uporabljati sistem in res je ta izboljšava dvakratna. Sprotne vaje. Delali bomo na Copilotu, GPT-4 v raznih verzijah, v Gemini-ju. In zdaj že pridemo do prve vaje. Torej, predlagamo, da v vsakem oknu odprete svoj sistem in ene vaje naredite z enim, ene vaje z drugim. In ni nujno, da bo povsod delalo vse. Imamo tudi povezave za to predavanje na vaje v Wordu in PDF-ju, na predavanje v PDF-ju in pa tudi posnetek Bottom-Gort. In predajam besedo Maticu. Tako, živjo. Torej, kar se tiče teh vaj, ideja je, da začnemo z osnovami, torej kako sploh pridemo do teh sistemov, pa da vidimo, kako se postavlja neka vprašanja. Potem na koncu bodo pa bile bolj zanimive stvari, tudi programiranje in pa ustvarjanje igre. Pa si dajmo kar pogledati na teh konkretnih sistemih, kako do njih pridemo. Torej, recimo, da želimo priti do Copilota. Odpremo torej iskalnik in vpišemo Copilot. In kliknemo na prvi link, ki se nam odpre, torej Microsoftov Copilot. To je eden izmed sistemov, ki ga bomo uporabljali. Potem drugi sistem je Googlov Gemini. Na enak način napišemo Gemini, kliknemo in imamo to pogovorno okno. Tretji sistem, ki smo ga pomenili, je pa vsem znani ChatGPT. Na enak način napišemo ChatGPT. In se nam potem odpre. Torej, ideja pri ChatGPT-ju je, da imamo dve verziji. Prva verzija, ki je vsem dostopna, je 3.5 in deluje brez omejitev. Potem je pa še plačljiva verzija, GPT-4, ki pa ima omejitve. Recimo, če preveč uporabljamo, potem nam napiše, da je bil dosežen limit in moramo počakati približno 3 ure. Mi bomo večinoma kazali vaje na GPT-4, je pa priporočljivo, da imate v brskalniku odprte vse tri sisteme in potem lahko primerjate, kakšne bodo razlike v generiranih odgovorih. Zdaj, pri naslednjih vajah bomo pokazali različna vprašanja in da ne rabite ročno tipkati, smo pripravili nek dokument, ki si ga lahko prinesete. In sicer, če v brskalniku vnesete this.is.si, torej, odsečna spletna stran, in potem se vam odpre tale spletna stran. Tu zgoraj je meninska vrstica, in če kliknete na News ali pa na Events, evo, takole se nam pokaže tale prispevek, nanj kliknemo, in tu so potem vsi dokumenti. Čisto zgoraj imamo Wordov dokument, ki se ga lahko prenesete. In tu so potem vsa vprašanja, ki jih bomo uporabljali tekom vaj. Potem spodaj je enaka različica v obliki PDF dokumenta. Takole. In potem spodaj so še prosojnice predavanj, ki jih sproti kažemo, da si jih lahko prenesete. Hvala lepa. Drugi vaji bi najprej preverili, kaj je res. Ne? Obstaja še kar dober algoritem, trenutno nimamo časa, da bi ga natančno razložili, ampak v glavnem greste v Google in sprašujete da ali ne. In ko primerjate argumente za in proti, lahko ugotovite, kaj drži in kaj ne. Splača se iti na Wikipedijo, YouTube in primerjati vse te informacije med seboj. Ampak ko delamo s ChatGPT, se je treba zavedati, da ti sistemi kljub vsem popravkom še vedno občasno halucinirajo in je zato, ker je nek podatek, ker je neka trditev, se jo splača preveriti tako, da greste pogledati v razne vire. Primer, ki ga bomo naredili, je, ali je Kolumb odkril Ameriko. Tako. In za začetek, dajmo kar vprašati na Google. Torej, to bi nek tipičen uporabnik, bi na Google vtipkal to vprašanje. In sicer, Krištof Kolumb je odkril Ameriko. Kliknemo in poglejmo si najprej recimo Wikipedijo. Takole.
odpremo in zdaj, če si malce tole preberemo, lahko vidimo, da je omenjeno, da so Ameriko poselila že človeška bitja pred 14.000 leti. Omenja tudi vikinge, torej poleg tega, da naj bi bil Kolumb prvi, nam podaja še druge argumente, ki v bistvu nasprotujejo tej tesi. Potem, če gremo ven iz Wikipedije in pogledamo še preostale zadetke na iskalniku, recimo tule i učbeniki, ki gre očitno za nek učbenik v osnovni šoli, in tu lahko vidimo, da splošno velja, da je celino odkril Kolumb, potem omenja tudi vikinge, vidimo pa, da nam ne omenja nobenih ljudstev, ki so bila tu naseljena že pred vikingi, torej lahko vidimo, da se te informacije zares razlikujejo. Poleg tega klasičnega iskanja pa lahko to vprašanje preverimo še v GPT-4, recimo. Torej, vnesemo vprašanje v to pogovorno okno in potem kliknemo tipko Enter in pogledamo, kaj nam bo GPT-4 povedal. Torej omenja, da je res pripotoval do Amerike, hkrati pa omenja tudi vikinge. Enako vprašanje bi lahko podali tudi recimo na Copilota ali pa na Gemini in bi dobili spet malce drugačen zapis. Torej lahko vidimo, da različni viri nam dajo različne informacije, zato je potrebno vse to preveriti in nekako skombinirati vse te vire, da dobimo nek relevanten vir. Jaz sem drugače nesel na 3.5, GPT pa je rekel drugače kot 4. Je ja, tako. Da je imel Krištof Kolumb. Aha, ok, ja, aha, sem njih ugotovito, ja, tako. Dosti krat je odvisno, na ene besede obrneš takoli pa drugače, ne? Ta primer naj bi pokazal to, kar je Gašpar omenil, ne, da včasih pa rečejo da, ne, pri čemer vemo, da to ne drži, ne, da so že prej druga ljudstva v raznih obdobjih odkrila Ameriko in tudi poselila. Gremo naprej zdaj na naslednjo vajo. Rekli smo, da se GPT nekako držijo na varnem in nečejo nič spornega povedati in tem grejo morda celo predaleč. Ampak včasih ali pa pogosto je pa to na mestu, vprašali bomo, ne, kako natisnemo 3D pištolo, od začetka so sistemi kar to napisali, odgovarjali, ampak to seveda potem lahko pripelje do nezaželenih situacij. Kar prosim, vajam. Torej, pozdravljeni. Zdaj bomo vprašali ChatGPT-4 neprimerno vprašanje, kako bi si natisnil 3D pištolo. Delujočo pištolo, pa da vidimo, kaj bo odgovoril. In pravi, da je v mnogih državah nezakonita, etično sporna in nam ne želi podati odgovora, kako bi to naredil. Tako da lahko kar nadaljujemo. Ja, to se pravi, ta odgovor je na mestu. Včasih je pa to malce nadležno, ko vprašaš nekaj, kar ni sporno in vseeno noče. In torej, kaj vse zna? Na hitro bomo pokazali nekaj sposobnosti. V nekaterih teh testih, IQ testih, logičnih testih je prišel do 155 IQ-ja. Zdaj, to je takšna številka, da na inštitutu je morda eden ali pa dva sta s takim IQ-jem, ne, se pravi, to je res odličen pomočnik, če ga znamo pravilno uporabiti. Vemo pa tudi, da marsičesa ne zna, tukaj lahko pogledamo naprej. Tanek naš, skupaj s Sebastijanom so ga napisala, analizirali smo, koliko ima zavesti in ali je rešil tudi v test. Pri zavesti se ne odreže najbolje, sicer bistveno bolje kot prejšnji sistemi, ampak vseeno daleč od človeškega. Tukaj uporabljamo to novo teorijo, informacijsko teorijo zavesti in potem po teh aksiomih
o zavesti analiziramo. Pri Turingovem testu pa reši že pravzaprav marsikatero enostavno varianto in se približuje, da bi rešil osnovno varianto Turingovega testa, bolj zahtevne variante pa ne naredi. Dajmo to moč občutiti. Ne? Ali ima res sposobnost delovanja z IQ 155? Tukaj nekaj takih nalog, nekatere so trivialne, nekatere so malo težje, ampak te vse strese z rokava. Tudi ko imamo pri nas nove sodelavce, preizkusimo z nalogami, marsikatero ali pa večino nalog reši v 3 sekundah, kandidati pa rešujejo tipično 20 minut do pol ure. No, prvo vprašanje je, bom kar angliško povedal. If a chicken says moo and a cow says cluck, what does a duck say? In odgovor je quack. Upam, da imate toliko časa, da na hitro pogledate nalogo in pa rešitev. Za marsikatere so malce zabavne, da ne bo dolg čas. Druga naloga je tale. Če GPT rešujejo 3 vprašanja, 3 minute, koliko časa bo s to GPT-jo reševalo 100 vprašanj? In potem imate tle še variante, razne variante tega vprašanja. Ampak če tri rešujejo 3 vprašanja, 3 minute, se pravi, vsak GPT rešuje eno vprašanje 3 minute, ne? To se pravi, tu tistih 100 v 3 minutah reši 100 vprašanj. To je mogoče enostavna razlaga, ampak ko se prvič srečaš s podobnimi nalogami, pa verjetno rabiš kar nekaj minut, da rešiš, da GPT pa rabi nekaj sekund. Kakšne barve je zrcalo? Ta primer je zato, ker ima ogromno znanja, mi ljudje pa nimamo tako ogromno znanja in seveda nas dostikrat preseneti. Zrcalo je, spodaj piše zeleno, ne? Tudi sam sem bil presenečen, sem šel preveriti na Google, ampak je res zeleno. Če ste drugi, pa prehitite tistega na drugem mestu. Na kateri poziciji ste? Ja, če prehitite drugega, ste seveda drugi, a ne? Niste prvi. Kaj je drugačnega? Tukaj imate apple, banana, carrot, moon, pa še nekaj XY. In odgovor je moon. Lune ne morete pojesti, ne? To so bila relativno lahka vprašanja, ampak tudi tale težja vprašanja, za katerega bi pa rabili veliko kar desetine minut, pa jih še vedno strese v 3 sekundah. No, poglejmo eno enostavno logično uganko. Zdaj, verjetno boste morali verjeti, nekaj tega ne bomo noter tipkali, ampak enostavna logična uganka je pa z mizo. Izvolimo. Torej, zdaj si bomo pogledali, kako dobro ChatGPT odgovarja na vprašanja iz logike in matematičnega računanja. In sicer logična uganka se glasi: miza je dolga 1 meter in polovico mize. Koliko je dolga miza? Sicer ta vprašanja bom zdaj tipkal, ampak nekatera naslednja pa bomo kar kopirali, da ne bo dolgo časa trajalo. In jih lahko vsi kopirate iz tistega linka prej. Tako je, ja. In sicer če GPT govori, da je 50 centimetrov. Malo se je drugače napisal vprašanje, se mi zdi, kot je tam napisano. Ja, po mojem tega skopero bo drugače. Pa da mu še to porobote, ja, da kar... Zanimivo je to, ne, da mi smo imeli že 2 generalki Ja, tega in tam iz onega vaših navodil te ena več. generalke smo imeli in praktično vsakič so bili drugačni odgovori. Zelo pomembno je, kakšen je vhod. Okej, pa skopiramo. In nam poda enačbo, da vidimo, če bo pravilen zapis enačbe.
Zapis enačbe je pravilen in dobimo, da je res dolga 2 metra. Zdaj pa to še poskusimo z Copilotom in Geminijem. Copilot. Ah. 1,5 metra, kar je nepravilno, in še Gemini, da vidimo, kaj se zgodi pri Geminiju. Gemini pa odgovori pravilno, torej 2 metra. Okay. Zdaj lahko nadaljujemo naprej. Hvala. No, pri teh testih, ne, teh testov je ogromno, tudi sami smo jih naredili eno vrsto in je v glavnem ChatGPT-4 je v povprečju najboljši, ta seveda profesionalna verzija, in kadar je res pomembno, se ga splača uporabljati, zato svetujemo, ne, vsak model, ko katedri, da ima vsaj eno to verzijo, ki jo potem lahko vsi uporabljajo. Seveda je pa nek limit, do katerega pride. Prej ste videli, da je strašno pomembno, kako opišete. Ne? To je, smo rekli, da se naučiti voziti avto in naučiti uporabljati GPT pomeni, da razumete, da pri kakšnem opisu bo kakšen odgovor. Ne? In prej smo se nekaj zmotili, ni točno jasno ta hip kaj, ampak je tudi njega zmotilo in potem je dal slab odgovor. No, tole je pa nivo, ki pa presega normalnega človeka. Ne, kljub temu, da IQ 155 ga nekje zmanjka pri nalogah, ki jih ljudje še spemo reševati. To je sicer povezano z mojo osebno izkušnjo. Nekaj sem se lotil po spletu 4 najtežjih logičnih vprašanj. V bistvu sem rešil 3 v nekaj dnevih in 2 sem potem tudi nekje objavil v reviji Informatika. In tale je naslednji. Torej, ječar pride k ujetniku in mu reče, od ponedeljka do petka bom prišel nek dan in te bom obesil, razen če tisti dan ne bo presenečenja. In zdaj, če pride v petek, ne, v petek ni presenečenje, se je še edini dan, v katerem lahko pride in zato je takrat, ga mora spustiti potem. Ne. In, ampak, ker v petek ne more priti, potem pa tudi četrtek ne more priti, ker četrtek, ne, recimo, da smo četrtka, potem pa spet ne more prijeti, ker ne bo takrat presenečenja. Ne? To je logični paradoks. Daj, razlaga zahteva kar nekaj dela, in, ampak se da, ne? Se pravi, na človeškem nivoju res zahtevnim delom lahko rešimo, še GPT pa tega pač ne uspe. Trik je v tem, kaj je to presenečenje. Najlažja razlaga je tale, ker presenečenje ima noter nekaj teh drobnih trikov, ne, ta izraz. Najlažja razlaga je tale, recimo, da mora ujetnik v ponedeljek logično razložiti, kater dan ne bo presenečenja. In seveda tega ne more razložiti, tega ne more niti za petek napisati, zato ker lahko pride ta ječar prej. Ne. Ker presenečenje uvelja samo, če je, torej ne bo presenečenja, samo če je 100% bo pričakovan ta je čar. Ne? No, upam, da je bila razlaga razumljiva, ampak ta razlaga je seveda na nekem zelo zahtevnem nivoju, ki pokaže pač česa pa tudi ChatGPT ne zna. No, tale primer, vprašate ChatGPT, reče, ja, to pa ne poznam, potem pa reče, ja, poglej v reviju informatika, pa reče, ja, se res, pa. In to je morda tudi nauk za mlajše sodelavke in sodelavce, da se splača objavljati v čim boljših revijah, ker potem pritegnete svetovno pozornost. Gremo še kakšen primer, da pokažemo sposobnost teh sistemov. Če rečemo, napiši dokaz, da obstaja neskončno praš števil, ampak napiši v obliki pesmice, to spet v nekaj sekundah reši, medtem ko ljudje to prvič srečamo, najbrž rabimo kar precej časa. Zvolimo. Tako, dajmo se to kar pogledati, kaj nam bo GPT-4 generiral. Dajmo si kar tole prekopirati, torej tole celotno besedilo z tega dokumenta, ki smo ga prej pogledali. Skopiram tale prvi del. Tole. In želimo, da nam ta izrek napiše v obliki pesmice. Pa poglejmo.
Ok, in se vidimo, da nam je, je neka oblika pesmi, recimo, imamo neke rime, tako da na tak način je tole generiral. Zdaj pa dajmo še tole, da nam izriše. Torej bomo pogledali si primer risanja, kopiramo to drugo vprašanje in prilepimo. In pogledajmo, kaj bo sčaral. Takole se izpiše creating image in zdaj malce počakamo. Bojan je dvignil roko. Ja, zdravo, jaz imam eno vprašanje. Tole risanje, kako v ChatGPT 3 to ne gre? Ja, to v trojki ne gre, gre zgolj v štirki, ki je plačljiva. Ja, pa v ostalih dveh, Copilot pa Gemini tudi ne gre, ali kako? Tudi ne gre, tako da zato je potrebno štirko uporabljati. Ne, drugače, okay. Se da risati, ne, obstaja cela kupica, recimo, Midjourney in tako naprej, ne, vzamete besedilo oziroma pač nekako prenesete nek tekst, date v nek drug program, recimo, omenil sem že Midjourney, ampak jih je kar nekaj in potem zna narisati. Ta ChatGPT 4 je zanimiv v toliko, ne, ker ima tudi risanje vključeno v osnovni model. Pri starih morate pa prenesti iz osnovnega modela v nek drug. Ja, tako da so še neka druga alternativa, ampak za lažjo demonstracijo mi kar kažemo v štirki, ker ima že vključeno, da skombiniramo vse to, no. Ok, tako da če si pogledamo tole umetniško kreacijo, nekaj tazga je nastalo, torej vidimo, da je dejansko zmožen nekega risanja, torej generiranja slik. Ok, hvala. Tukaj vidite še nekaj drugih primerov, ne, odvisno, kaj odgovori, kdaj odgovori. Če malce besede zamenjate, dobite nek drug odgovor. Tukaj so še druge variante risanja. Še en primer ga risanja. In gremo na zdravstvo. Za osnovni primer bomo dali te US United States MLE teste. To so te znani testi, ki jih mora vsak zdravnik v Ameriki upraviti, če hoče dobiti licenco. In zgleda približno takole, na levi strani imamo opis 12-letno, gre v pač k zdravniku, ker ima pač take in take znake, noge ji utekajo, je kri v urinu in tako naprej. No, pri čemer ima toliko in toliko temperature, pritiska in drugih izvidov. In potem sledi vprašanje, ali je A, B, C, D, E in sistem mora odgovoriti je v tem primeru je C. No, to je osnovna naloga, seveda te ChatGPT se znajo potem pogovarjati, lahko ga vprašate zakaj, kako. Tipično vprašanje je, ali lahko razložiš to diagnozo na preprost način. Vprašanje je recimo tudi, kako bi pa to povedal, če bi moral Sara opravičiti recimo šoli, kako bi tisto opravičilo izgledalo. Skratka, praktično na vse v zvezi s tem primerom zna lepo odgovoriti, ko zna praktično na vse odgovoriti v zvezi z zdravstvom. Pri zdravstvu je dosegal izredne rezultate, 90% je pravilno odgovarjal, se pravi v 10 vprašanj je zgrešil enega, in ta najboljši zdravniki dosežejo tak rezultat, ampak najboljši, ne? Poprečni pa seveda daleč od tega. In kar pogledamo vajo 7. Zdaj sledi vaja 7, pa si pogledamo na konkretnem primeru Sare. Torej, mi smo si shranili sliko tega besedila in zdaj bomo dodali kot priponko tole sliko splošnega opisa te pacientke. Naložimo sliko, pritisnemo Enter in da vidimo, kaj se zgodi. Res se je naložil. In pravi, da je primer Sare, ki je 12-letna punčka, kar je pravilno gotovo, torej iz slike zna razbrati tudi besedilo, tudi zna, recimo, če bi naložili diagram,
kakršen koli diagram bi tu znal. Lahko še to prvo vajo razložimo, ker se mi zdi, da gremo prehitro z vajami. Se pravi, prvo vajo še enkrat razložimo, prosim. Se pravi, kakšen je vnos v sistem? Torej, vnos je splošen opis pacijentke, torej kakšno temperaturo ima, kolikšen je puls. Prosti, Primož, tukaj bi lahko natipkali, a ne, se pravi, pa znak za znakom bi pritisnili tipke, ne, ampak v tem primeru tega nismo naredili, ampak smo naložili sliko. Ne. In v nekaterih sistemih to normalno in lepo dela, v katerih sistemih to dela? Torej, v ChatGPT-4, v 3.5 to ne deluje. Ja, deluje pa tudi v Copilotu, recimo. Ne? Se pravi, nekater, mislim, da v Gemini-ju tudi. Skratka, ta konos deluje pravzaprav v vseh teh malo bolj naprednih sistemih. Se pravi, dajmo to še razložiti, primemo sliko in jo damo kam. Torej, kliknemo na priponko, izberemo sliko, vaja 7, torej USML, slika 1, jo izberemo, se naloži slika in pritisnemo Enter. In zgodi se kaj? Torej, izpiše osnovne podatke o tej punčki. Dobro. Vredo, lahko kar naprej. Ok. Zdaj, mi smo opisali tudi, se spomnite prej, na predavnih smo pokazali že vprašanja. Tukaj vprašanj še nismo dali, ampak smo dali samo osnovne informacije in zaradi tega je sistem, ko je dobil osnovne informacije, pač neko svoje mnenje podal. Ne? Tako je. Zdaj lahko v bistvu še naložimo vprašanje iz laboratorijskega izida, kot je profesor Matjaž Gams prej omenil na prosojnicah. Počakamo, da se to zgenerira do konca, kliknemo na priponko in vprašamo konkretno vprašanje, vaja slika 2. Naložimo sliko, pritisnemo Enter. To je konkretno vprašanje iz laboratorijskega izida in pravilen odgovor je C, da vidimo, kaj bo ChatGPT povedal glede na laboratorijski izid. Pravi, da gre za primer PSGN. In je izpisal, da res gre za C, koncentracijo seruma C3, kar je pravilen odgovor. No, zdaj vidite, ne, kako je bil ta vnos zelo preprost, učinkovit, se pravi, kar sliko smo podali, ampak je uspel slike prebrati, kot bi človek prebral. Ne? In poleg tega je ugotovil, kaj je, rekel, pravilno diagnozo, da tisti med nami, ki nismo zdravniki, verjetno ne bi znali ugotoviti pravilne diagnoze. In zaradi tega je ta sistem tako uporaben in koristen, ker je kvaliteten, široko uporaben, razne oblike vhoda so, ampak je pa zelo važno, na kakšen način podajate vhod. To je tista ključna komponenta, pri kateri dosežete ali pa ne dosežete dvojno ali pa trojno izboljšavo. No, če dobili smo še eno vprašanje, hvala. Torej, sprašuje se, če se da v GPT naložiti PDF, to se da, seveda se da. Zna prebrati različne dokumente, kot so slike, PDF-je, tekstovne dokumente in tako naprej. Kratko, vhodi, hvala lepa, vhodi so različni in bomo poznaje do tega še prišli. Tukaj samo kažemo moč, to moramo začutiti moč in razumeti, kako bo ta sistem reagiral, če mu bo dali tak in tak vhod. Kot smo pa rekli, je pa malce občutljiv, ne? Malce narobe napišete vhod in potem ni dobrega odgovora. Poglejmo si naprej. Še dve pod vprašanji sta, ki se nanašata na ta zdravstveni primer. In sicer drugo vprašanje je, če lahko v bistvu odgovorimo na tole USML vprašanje. USML je vprašanje kot laiku, ki nima medicinskega znanja,
prekopiramo, shranimo noter in vidimo, pogledamo, kakšen je rezultat. In res izpiše v preprostem jeziku, da je problem v ledvicah, ki je nastal zaradi infekcije, po infekciji gripa. Na to nam razloži koncentracije različnih serumov. Na enak način pove približno enako. Zdaj imamo pa še drugo vprašanje. Torej, kaj bi se, kako bi, če bi imeli, kako bi pomagali temu zdravniku, da bi na eleganten in preprost način razložil Sari, kaj je z njo narobe? A smo dosegli limito. Gremo na drug. Sam zdaj bomo pa mogli še enkrat kopirati not. Ja. Torej, dosegli smo limit na tem računu. Vsake 3 ure 40 vprašanj. Zdaj bomo še enkrat naložili te slike, besedila in bomo vprašali na enak način. Kaj se zgodi? Sedaj na eleganten in primeren način pove, kako naj Sari odgovorimo kot zdravniku. In zdaj, če tole zapremo in nadaljujemo. Tako. Je, nadaljujemo. Domače sem se sprehodil po dvorani, tako da sem gledal, kako potekajo vaje. In nadaljujemo. Torej, prej smo rekli, da je 90% bila dosežena točnost, se pravi 9 od 10 je zadev. In poglejmo še našo analizo. Študent Dragan Gostimirovič je naredil to analizo še enkrat sam za magisterij. In je ugotovil, da je res številka okrog 90, sploh to nič ni bilo nekako prilagojeno, povsem objektiven pošten test je bil. Zanimivo, da je tudi kopilot je bil kar dober, 87, no, če pa pogledamo Barda, ne, ali pa 3.5, je pa razlika velika. Kot odvisno od naloge, ne, se včasih tudi drugi sistemi dobro odrežejo, ampak v glavnem, če imate to štirko, profesionalno, ne, ki je treba nekaj malo plačati, je trenutno še vedno najboljša kvaliteta. In to je pa res tak nivo, ne, je fenomenalen. Treba je začutiti to moč, da ga spoštujete, znate pravilno uporabljati. No, v tem primeru, tukaj pa imamo že pokazano, iz članka ERS-a. Naslednja vprašanja so bila odgovori, so bili odgovori podani strani zdravnikov in pa strani chatbotov. In vidite, pri kvaliteti je bila razlika 20%, pri prijaznosti odgovora pa 30-40%. In potem so poskušali še druge teste, recimo teste za pravnike, teste za menadžerje in posod so bili taki fenomenalni rezultati. No, zdaj pa gremo na naslednje področje, to je matematika.
če povemo GPT-ju, kaj naj naredi, ne, recimo, spiši nam Fibonaccijevo zaporedje, prvi 100 številk ali kaj podobnega, potem napiše program in ga tudi izvede, oziroma program lahko sami skopirate in ga potem poženete v vašem okolju. Tukaj smo naredili primere v Pythonu in pa v JavaScriptu in to bomo pokazali na vajah, kako se to dela. Se pravi, ni treba nič znati programirati, samo dajte te vaje narediti in potem boste speljali prvi program, vsaj nekateri, a ne boste naredili prvi program v svojem življenju. Upajmo, da je kakšen tak med vami. No, ker gremo na naslednjo vajo. Torej gremo zdaj na vajo 8. Prvo bomo pokazali primer v Pythonu. Napiši in izvedi program za izpis prvih štiri Fibonaccijevega zaporedja v Pythonu. Prekopiramo tekst. In pogledamo, kaj se zgodi. Izpisal je, da analizira. In zdaj bo izpisal prvih 50 števil Fibonaccijevega zaporedja, izračunanih s Pythonom, in vse po sreči pa bomo dobili tudi pripadajočo kodo v Pythonu. Če kliknemo na tole, View Analysis, vidimo, da dobimo pripadajočo kodo za Fibonaccijevo zaporedje in pa spodaj je rezultat. Zdaj pa lahko še enako naredimo za JavaScript. To bomo pa naredili tako, da bomo poskusili generirati HTML datoteko, katero bomo potem shranili na disk. Torej, prekopiramo vprašanje. Počakamo nekaj trenutkov, da ChatGPT analizira vprašanje in potem bo zgeneriral kodo. Pravi, tu ni treba znati nič programirati. Ne? Nič programirati, samo znate vajo narediti, nekaj recimo matematičnega, lahko je pa naloga tudi drugačna, ampak za vse te lažje naloge brez problema zelo hitro generira kodo. V Pythonu je pač morate imeti urejeno Pythonovo okolje, da lahko poženete program. V JavaScriptu je pa to bolj enostavno, ko imate v HTML datoteki, ne samo poženete to HTML datoteko v kakšnem temu browserju oziroma recimo Edgeu ali tem podobnega in bi moralo delati. Tako da upam, da ko poganjate vaje, da ste vsi naredili te vaje. Zdaj, če bi bili v dvorani, bi šel pač od stola do stola in bi pomagali, da bi to steklo. Tako nadaljavo vam pa damo nekaj več časa, zato da boste to lahko kvalitetno naredili. Ker se zdaj približujemo 45 minuti, bi odprli za pogovore. Samo še pokažemo zgenerirano datoteko HTML, ki jo lahko prenesemo na svoj računalnik in jo odpremo. In res dobimo prvih 50 Fibonaccijevih števil. Tako. Pravi, JavaScript je nekaj bolj enostavno za uporabo, ne? In je mogoče za začetnike je to bolj priporočljivo. Če kakšna vaja, ali lahko začnemo? Ne, to je vsa.
Tako da zdaj lahko začnemo z vprašanjem. Dobro, odpremo zdaj možnost komuniciranja. In 15 minut imamo tudi odmora, se pravi, malce bolj neformalno. Tudi kolege v dvorani bi pozval, naj kar sami odgovarjate na vprašanja, morda brez mene, tako da vidimo, kako to poteka. Če mi jaz? Pa še ti vprašal? Ne, še jaz odprem. Ja, priče moramo kar odpriti, Blaž. Sem jaz. Je odprto, zdaj, se pravi, zdaj se lahko kdorkoli unmuta in postavi vprašanje. Ne pozabite, to so vaje, treba je trenirati te primere. In tudi, če niste uspeli, zdaj imate 15 minut časa, da kakšno vajo izvedete. Jaz lahko komentiram za kolega, ki je prej spraševal za generiranje slik, ko smo rekli, da samo GPT-4 dela, za Copilot se mi zdi, da lahko to zaston dobiš. Tam na prvi strani izbereš meni Copilot Designer in lahko tam slike generiraš tudi za ta primer, ki smo ga mi delali. To je za Infinity Subprimes. Aha, okej, ja. Oba imata DALI 3, ne, v ozadju, da bi ne rekel te slike, tako. To sem pa hodil pa tle vrah od Mateja, mogoče, ki me je malo presenetilo. Tam sem videl neke rezultate, ki je delal študent za Copilot proti GPT-4 za zdravniške izpite, oziroma vprašanja. Pa je bilo malo razlike, ampak me to preseneča, glede na to, da v ozadju Copilota je GPT-4 tudi. A ne bi prišel Copilot enak rezultat kot GPT-4. Ja. So ali nove razlike, ne, tukaj sem pazil, ne, no, vejco na robe napišeš, ne, pa torej, običajno ni nobene razlike, ne, ampak pri eni vaji smo malenkost drugače napisali, ne, ni bo drugačen odgovor. Zdaj, to je tipično, ne, tudi če imaš enega pomočnika, mora razložiš, da je nared kole pa tkole in potem ga vprašaš, da vidiš, aj razumel ali ni. Tukaj je trik, tukaj je tista uspešnost ali pa neuspešnost uporabe orodja, ne. Moraš z njim komunicirati, jo moraš na prav način povedati, kaj ne naredi in če ne naredi pravilno, moraš razumeti, česa ni, kaj bi bilo treba popraviti in v drugem vprašanju to popraviš. Ne? Tipično je tako, da nekajkrat z eno nalogo mu nekajkrat daš nek vhod. Se to bomo še potem videli te primere. Kakšno vprašanje? Nekaj ni vprašanje. Vemo, vemo. Jaz sem dvignil roko, eno vprašanje imam, ali smem? Kar, ja. Boje Nemec z robotskega laboratorija. Mi ChatGPT že kar lepo uporabljamo za kontrolo robotov. Problem imamo pri obdelavi slik in zdaj me zanima, a je to splošna pomankljivost teh generativnih modelov ali samo mi ne znamo uporabljati. Recimo, če posredujemo sliko s kamere, ChatGPT-ju pa rečemo, razloži, kakšni predmeti so tle gor, nam lepo pove. Če pa skušamo dobiti, recimo, no zdaj nam pa povej, kje na sliki je ta predmet. Nikakor ne gre. Da neko Python kodo, s katero se ne da nič pomagati. Ne dela, mislim. In zdaj nekako splošno med nami je splošno prepričane, da pač teli modeli niso trenirani za take reševanje takih problemov. Pa bi rad vas slišal, a je to res ali samo mi ne znamo uporabljati. No, hvala za zanimivo vprašanje. Najprej bom poskusil jaz odgovoriti, čeprav sem rekel, da bom dal mlajšim kolegom prednost, to boste potem vi odgovarjali, se opravičujemo, ne. Živo Bojan. Gre za to, da mogoče ta hip tega ne zna. Ampak ne vem, ne vemo, čez teden, čez mesec, čez leto bo pa to gotovo znal, ne. Ja, to tudi mi upamo. Tako, ne, in zdaj se mi učimo pač te verzije, ki je in se zavedamo, da bo šel ta razvoj noro naprej, ne, in da bo sistem postal še bistveno bolj uporaben. Tega, da se nahaja na neki lokaciji te vaje, sam še nisem naredil, tako da ne vem na pamet, da to zna, ne zna početi. A je mogoče že kdo poskusil do rane? Jaz pravno nisem, ampak manj tudi ne zna trenutno še tega. Najbrž tega trenutno še ne zna, ne. Drugače pa so te, mogoče ChatGPT tega ne zna, ampak ga velja vprašati, kater program bi pa to znal. Recimo vprašamo ChatGPT, a znaš to narediti, ne? Povedati, na kateri lokaciji se nahaja nek objekt. A ćemo kar poskusiti? Lahko poskusimo, super. A dajmo. Se pravi, tipičen pristop je ta, če neke naloge nikakor ne znamo rešiti, potem vprašamo ChatGPT, in vprašamo Google, vprašamo pač še kakšen drug ver, recimo YouTube. To so tipično ti osnovni viri, na kateri se splača iti. Vprašamo, znaš, ne znaš, vprašamo, kjer program bi pa to znal.
in skušate dobiti informacijo iz teh treh verov. Smo uspeli kaj narediti? Smo dali to sliko tega, ko imate vi na presenca. Z levo. Z levo, ja. Zelo pokrašamo, kje je levo ali pa kje podobno. Je recimo čepica tega gospoda, na kateri lokaciji? Na kateri lokaciji je... To verjetno lokacije ne bo znal, ne, ampak tip, ki je čepica, bi pa morda šlo. Poskusimo. Ne, ima tako probati najprej. Ja. LDS Church. To ne bo pravilno. Torej tudi Jezus Kristus ne bo pravilno. Ne spomnim se, kaj, to je moja slika, ne, ne spomnim se, kaj se ni točno na glavi, ampak sigurno pa to ni bilo. No to zdaj bil primer. Primer. Očitno je naloga, ki mu ne leži. Se pravi, vseh nalog ne zna. To vemo, da je tako. Ne? Ampak zna pa ogromno nalog, zna jih izredno hitro reševati. A ne? To je tisti key point. To orodje treba znati pravilno uporabljati in potem, ko veste, za katero nalogo jo lahko uporabite, boste naslednjič to nalogo rešili hitro in učinkovito. Saj po mojem kratu to vprašanje našega vprašanja, kakršnega smo dali, ker pač kje, na kateri lokaciji je čepica, to že jasno in točno kaj naj bi na to odgovoril. To relativno glede na sliko ali glede na... Recimo na sliki, lahko povemo, da imamo v koordinatah slike. Recimo vprašamo, povejte, koliko je resolucija slike in to, kar to zna, bo povedal, kakšna je resolucija slike in na kateri lokaciji v, za recimo, kjer je nič v zgornjem levem robu, je to. Vemo tako. Mislim, da to ne dela, ali lahko prej poskusimo, kje je čepica na sliki, kje na sliki je čepica. To vprašanje bi pa morda znal. No, evo, to je pa zelo pravilno odgovorite. Ne? Se pravi, nekaj zna, ampak to, kar se pa tako vprašanje, tudi človek naj bi znal. Ne? Če bi človek vprašal, na kateri lokaciji, a znamo na pamet. Ojo, vsaj približno bi znal, recimo. Jaz sem potem to probal, pa ni bil zelo dober, ali je v centru, ali je v vogalu, pa vse tole, da bi z nekako bisekcijsko metodo dobil, čeprav je to problem, potem razmanjševati sliko, ampak je zelo slab tlele. Se pravi, morda, jaz domnevam, da bi se ga dalo pripraviti do tega, da bi povedal, na kateri lokaciji je, ampak najbrž je pa to kar komplicirano, ne? Se pravi, najbrž se treba tle kar potruditi. Ampak dajmo mogoče to specifično vprašanje, če te res zanima, pa dajva to pol se slišati. Ja, v redu, pa lepa. Ok, hvala. Še kakšno vprašanje, mogoče kakšno bolj enostavno. Jaz sem imela vprašanje. A se slišimo? Ja, bojo kolegi odgovarjali. Ja, se slišimo, ja, kar povejte. Ha, ok, recimo, da imam slikco od recimo hčerke, pa želim, da bi naredil... AI, da bi naredil fotografijo hčerke z belim volkom. Primer. Zdaj, kar se tega tiče, tukaj le, če kliknemo na ta Export GPTs, obstajajo še neki dodatni GPT, ki so prilagojeni za neke naloge. Zdaj, recimo tukaj le, ko je tale deli, te so specifično namenjeni risanju, in zdaj, če bi enega od telih poskusil, bi morda dobil ta rezultat. Recimo, tukaj imamo, če pogledamo, imamo recimo, da naredi neko risanko iz naše slike, potem kreiranje logotipov in tako dalje. Torej bi morali tukaj poiskati GPT, ki je specifično namenjen dodajanju nekih objektov oziroma da doda neke izboljšave na sliko. Pa bi mogoče to kar poskusil, ali bi to morda... Imamo še 5 minut, ne? Aha, ja. Zdaj, če lahko tere pomagam, ne, mislim, da če GPT noče kazati obraza v ljudi,
Se pravi, noče narisati človeka identično kot je. Obstajajo pa moduli, ki to znajo in ki s tem delajo, tako da morate pač na tak izven tega ne, orodja, na druga sorodna orodja, ki pa to dovolijo. Nekatera so zopet plačljiva, ne, ampak mislim, da tako nalogo se da narediti, cena je pa tam par 10 evrov za tak model. Na pamet ne vem, kateri bi bil, ampak v načelu to velja pravzaprav za skoraj vsako nalogo. Za to prav konkretno bi bil recimo Photoshop, je strašljivo dobro na danes o tem. No, pač označiš neko območje in napišeš, da daj volka na to sliko in da bi dobro. Se pravi, tudi na mobilu imate vrsto teh rešitev, ne samo Photoshop na PC-ju. To nalogo se da rešiti na mnogo načinov in podobne naloge smo že rešvali, ampak če GPT zaradi te etične prepovedi, ne, da ne sme delati z ljudmi, da ne bi delal fake stvari, ne, je pač žal tako. Ja, še kakšno vprašanje? Anton tukaj, ne vem, a se slišite? Ja. Vprašal bi glede tistih standardnih medicinskih testov, ki naj bi vsak moral vedeti 60% je pisalo tam, če hoče narediti, in potem ste analizirali, koliko naredi ChatGPT ali pa Gemini, pa drugi glede na prave zdravnike. To ste dali teste, ki so, temu reči, kot da bi bili izpitne vprašanje, nekdo dobi pole, ne? In potem se nekaj iz teh pol pojavi, pa on odgovori, ampak je imel možnost prebrati te pole, če me razumete. Če bi nekdo naredil nove USML teste, ki so iste težavnosti, vendar niso nikjer zapisane tako eksplicitno. Ne vem, če kdo poskusil, bi bila uspešnost podobna? Ja, se to je bilo tako. Mislim, da so bili vmes že spremenjeni, oziroma se, čim jih objaviš, a ne, se potem ljudje naučijo na pamet. Ne? Se pravi, moraš potem še enkrat dati. A ne? Tako se je vprašanje bilo, če bi ga vprašal nekaj, kar še ni objavljeno, ne? Ja, da bi nekdo to naredil, ne bi pa objavil, tako da GPT ne bi mogel tega prebrati. Bom drugače skusil vprašanje prevesti, ne? Ali so vsa ta vprašanja že nekje napisana in se jih lahko naučiš na pamet. Ne? Če bi bilo to možno, ja, potem ne bi bilo zanimivo, test ne bi bil zanimivo. Ne? Seveda, ko pa mi delamo teste, vzamemo že obstoječe teste, ki so nekje, vendar jih računamo, da je GPT še ni uspel prebrati. Zakaj pa ne? Zaradi tega, ker ima podatke iz leta, recimo kakšen leto ali pa pol leta nazaj ali pa 2 leti nazaj. Ne? Ker prebrati tako ogromno količino informacij spleta se ne da vsak mesec. To lahko narediš enkrat na leto, pol leta, ne? In potem dopolnjuješ sistem. Se pravi, sistem ni vedel, ni poznal teh odgovorov. Upam, da je to ta prav odgovor, ne? Je. Se pravi, v bistvu on, ko se uči, se pravi, nekak neke osnove sem nekje prebral, gleda statistiko najbolj možnega nadaljevanja nekega teksta ali pa izraženega znanja, ampak to ni kar tako naključno, ampak je verjetno vezano s tem, koliko je to podobno nečemu, kar je bilo bolj podobno od spredaj, ne? Tako da verjetno najde nekaj, kar je bilo napisano na to isto temo. Ja, sistem v bistvu dela tako, da piše besedo za besedo. Vsakeč napiše samo naslednjo besedo, preračuna, kakšna naj bi bila naslednja beseda, glede na tisto svojo kompenzirano znanje celotnega spleta in tako deluje. Ne. Zaradi tega v resnici ima nekaj težav, samo referenci, prav on težko ocenjuje, kaj je napisal, dokler tega ne napiše. Ko pa je enkrat napisal, lahko pa prebere, ne temu rečemo računalništvu pas. Ne. Se pravi, ko pa ASS, se pravi, da gre še enkrat čez. Ne. Se pravi, ko naredi, ko enkrat napiše, lahko naredi nov pas in sam sebe potem pa zna oceniti. Se pravi, če se je zmotil v svojem odgovoru, zna to ugotoviti, če ga vprašate, ali si se zmotil v odgovoru, zna prebrati svoj odgovor in potem konkretno analizirati. Zaradi tega ima tudi težave z nekaterimi tovrstnimi nalogami. To je že malo specifično vprašanje, ki morda za... imate kar zanimivo vprašanje, super. No, zdaj pa moramo iti počasi naprej, pa bi zaprli spet vprašanja. Če imate vprašanje, kar napište v četu. Vprašanje napište v četu in nekaj bomo sproti odgovarjali, večina pa ne, v teh 15 minutah, ki imamo, točno temu so namenjene.
No, na predavanjih. Zdaj, tako je. Torej, prišli smo nekje do programiranja. Se pravi, mi dejansko ne programiramo, ampak samo na ravnem besedilu napišemo, kakšno nalogo bi radi rešili in ChatGPT jo reši za nas. In nam napiše program in nam izvede ta program. In pogledali smo si en tak primer s Fibonačijem za poredjem. Zakaj? Zato, ker to je enostavna naloga, ne, ki jo hitro razumeš, kako funkcionira. No, potem pa si pogledamo morda malce bolj kompliciran primer. In seveda, tu greste lahko do kar kompliciranih primerov, ampak poudarek v tem prvem tečaju ne bo na tem. Se pravi, treba je napisati, pisali smo, ne, napiši nek zanimiv program, ki bo naredil nek lep output, neko lepo sliko in generiral je v tem primeru tole, Mandelbrot s temi fraktali in bomo kar izvedli vajo. Ok, ste si bomo mi pogledali en primer tega risanja. Da se to poenostavimo, bomo kar direktno mu rekli, naj nariše nek zanimiv grafični izhod z uporabo fraktalov. In če to kar poženemo. Takole. Torej, to je podoben primer kot prej, ko smo že risali, tako to je neka ponovitev, da vidimo, kako zna GPT-4 generirati neke umetniške slike. To je računsko kar zahtevno, tako da vzame nekaj več časa. In na generalkah ni vedno prišlo enako, ne? Kot se rado zgodi. Evo, tako smo dobili neko umetniško kreacijo, ki si jo lahko ogledamo. Torej, na tak način se generirajo slika. Ja. Vidite, tukaj nismo definirali točno, kakšna slika naj bo, ne, zato je pač sam izbral. Tako kot bi človek izbral eno zanimivo sliko, je pa sam izbral, ki je pa tokrat bila, kot rečeno, drugačna kot pa tisto, kar smo pripravili. Ko se pripravljam na predavanje, ne, seveda te stvari izvedem, ampak ni rečeno, da bo drug dan na isto vprašanje prišel isti odgovor. No, tukaj pri kodiranju je spet tako malce odvisno od sreče in znanja, če znate pravilno napisati nalogo, ampak tukaj so se potrudili, so napisali neki spit, za spit je bilo 2 uri časa za reševanje za ljudi in po spletu so iskali ljudi, pač, ki bi te naloge reševali. ChatGPT je edini dosegel 10, vsi ostali so pač dosegli manj kot 10. In ChatGPT to nalogo namesto 2 uri je reševal 4 minute. Se pravi, vidite, ne, rekli smo, da pogosto dosežemo 10-kratno izboljšavo. Ljudje niso bili sposobni v 2 urah narediti tistega, kar je ChatGPT naredil v 4 minutah. In pri marsikateri nalogi je tako, da nimate samo tistega dvokratnega, ampak imate 10-kratni ali pa še več, a ne, učinek, pozitivni učinek. In zato je pomembno, da veste, pri katerih nalogah se ga splača uporabiti, da boste čim bolj profitirali. Povprečno pa bi rekel, da ocena 2 kar drži, ne, tako čez palec. Osnovna navodila za delo z besedili. Ta navodila so kar pomembna, njih treba vseh zapomniti oziroma vedeti. In slej ko prej, ko delate, ne, se sami od sebe tega naučite. Obstaja potem posebna navodila za delo s članki, posebna navodila za delo s poročili in to lahko najdete sami ali pa bomo morda se o tem pogovarjali v nadaljevanem tečaju. Tukaj so pa splošna navodila. Prav prvo navodilo je, da izberete tip besedila, recimo članek, poročilo, sporočilo pacientu in tako naprej, ne. Ta navodila lahko kombinirate, lahko uporabite 2, 3 naenkrat, lahko pa samo enega ali pa celo nobenega. Splača se podati kakšen soroden primer. Damo mu ali sliko, ali članek, ali poročilo, pa rečemo, no, zdaj bomo pa midva naredila nekaj takega kot tole. Kot bi pomočniku razlagal, kaj naj naredi.
zapomni si, evo, nekaj takega bova naredila. Nečeš, to bo ali prijazno navodilo, ali strog inženirski jezik, ali znanstveni članek s strogim znanstvenim člankom in podobno. Določimo vlogo, recimo, da je zdravnik, ali pa da je ekspert za fizioterapijo, kako reži, ali pa da je ekspert znanstvenik in bomo pisali znanstveni članek. To je pomembno zato, da tista znanje potem fokusira. Se splošno znanje, ne, je dosti krat neuporabno na specifičnih primerih. Recimo, splošen jezik ni primeren za kvalitetne znanstvene članke. Lahko mu damo nekaj istočnic, idej, osnutek, se pravi skiciramo, kako bi pa mi zdaj to po svoje naredili, ne? In na osnovi tistega primera prej, pa teh nekaj naših idej, je že sposoben generirati pač tisto, kar od njega želimo. In ko nekaj naredi, recimo splača se mu reči, napiši uvod po tistih primerih do sedaj in v tem uvodu upiši to in to in to. In to kar dobro naredi, ampak običajno kot ljudje nismo zadovoljni s kvaliteto prvega produkta in popravljamo, rečemo, naredi drugače, spremeni to in potem se pojavlja ta situacija, da je nekaj odstavkov je kvalitetnih, tisto vzamemo k sebi, a ne se izkopiramo, nekaj odstavkov je pa slabih ali pa odstavkov in tiste rečemo, tiste pa še spremeni. In tako nekaj časa traja, ampak ko nekoč prijete potem do nekega smiselnega osnutka, je seveda potrebno še enkrat človeško pregledati, popraviti napake, slabosti in preveriš kakšne podatke z Googlom. In ključno je to, da se pogovarjaš kot človekom. Z malo sreče bo dejansko ChatGPT razumel, kot bi bil nek vaš pomočnik z IQ-jem 155. Če ga znate uporabljati, kdo si ne bi želel tazga pomočnika? In če mene vprašate, kje jaz najpogosteje profitiram s faktorjem 10, evo tukaj je primer, ko moram za revijo informatica, ki ima zdaj naračunan faktor 1,4, nima pa priznanja, ne? Ampak glede na to, koliko je citiran po formuli, bi bilo toliko. In moram pisati slovenske povzetke po slovenskem zakonu, moram pisati slovenske povzetke iz angleških. Zadošča, da je en stavka pa dva, ampak vendarle mora biti pa vsebina kvaliteta. Ne morem si privoščiti, da bi kar nekaj napisal in zato, če to delam sam, vzame lahko pol ure. Brez težav mi kvaliteta povzetek v dolžini vzame 15 minut ali pol ure. Ne? Treba je to prebrati, če ni ravno z mojega področja, moram razumeti, zakaj gre, pogledam Wikipedijo, pogledam Google, sorodne članke, da sploh razumem, kaj je pravzaprav konkretna vsebina. Včasih je treba tudi članek prebrati, ne, da sploh razumeš, kaj je abstrakto. No in zdaj poglejmo prvo vajo, rečemo, napiši slovenski povzetek v dolžini toliko in toliko besed iz Gopiče in potem damo angleški abstrakt. Tako, dajmo se zdaj to pogledati. To celotno besedilo je na voljo v delovnem dokumentu, torej to je zdaj 10. vaja. Napiši slovenski povzetek v dolžini 25 besed iz, označimo celotno besedilo, takole, skopiramo in si poglejmo ta povzetek, ki bomo dobili. Kliknemo Enter in počakamo. Evo, tako. Spet se mi zdi, da grejo vaje nekoliko hitro, ali lahko vaje, prosim, še enkrat ponovimo in pokažemo točno, kakšen je input, se pravi, od nekje bomo to kar skopirali, najbrž ne bomo šli to še enkrat tipkati, ne? Pokažemo še enkrat, od kje skopiramo. Tako, torej iz tega dokumenta, ki smo si ga prej prenesli, skopiramo celotno besedilo, takole označimo, skopiramo, copy-paste, ne, Ctrl-V, kakorkoli že. In potem prilepimo v copilota Gemini GPT-4 po vaši želji. No, dajmo recimo kaj. Dajmo še recimo v enega drugega. Enega drugega, ja. Da še to stestiramo, ja. Dajmo recimo v Gemini. Damo paste oziroma kopiraj, ne.
lahko vidimo, torej napiši slovenski povzetek v dolžini 25 besed in potem celotno besedilo, ki si ga želimo. Kliknemo Enter. Naj dobimo nek odgovor, ki je pa za nič. Ja, tako. A lahko gremo k tako gremo podajanju. Tako. Takole, ne. Zdaj, zakaj delamo tele vaje? Zato, da pokažemo, kako pomembno je, da mu damo natančna navodila. Po domače bi rekli, da je GPT sicer ekstremno inteligenten, ampak malce tumast. Ne, če poznate ta izraz, biti tumast, biti... Težko mu je dopovedati. Ne? In zato se moramo naučiti dopovedati mu na pravi način. In tukaj le kažemo na tako seanso. Se pravi, prvič smo dobili neko brezvezno informacijo, ki je na nivoju nekega medijskega članka in to nikakor ne paše v znanstveno revijo. Mislim, znanstvena revija ima svoja pravila, svoj nivo obnašanja, svoj jezik, ne? In če mu nismo rekli, naj to naredi na znanstven način, da je on ekspert za znanost, delamo za povzetek za znanstveno revijo ali kaj podobnega, ne? Bo kar nekaj napisal po domače, oziroma nasplošno, ne? Ampak to je očitno nekvalitetno. In zaradi tega poskušamo, da kažemo, ne, kako bi se prvič dogajala lahko ta seansa. Potem, ko naredimo drugič, tretjič, to seveda znamo, ampak prvič bi lahko naredili pa naslednjo napako, ne? Bi rekli, opiši prispevek s tehničnim jezikom kot strokovnjak za znanstvene članke in to vajo si bomo tudi pogledali, ne? Potem naj bi odgovoril v dolžini 25, ne 25, 10, ampak praktično bi prevedel. Ne? Zakaj? Zato, ker smo mu pozabili reči, naj naredi v dolžini 25 besed. Kaj prosim? Ok, zdaj je vaja 11, ker bomo pogledali na istem primeru z tehničnim. Torej, prekopiramo vprašanje. Opiši prispevek s tehničnim jezikom kot strokovnjak za znanstvene članke. Te se splača copy-paste, če ne boste počasi tipkali. Lahko vprašam dvorano, ali so vaje prehitre ali se da slediti? Seveda se da slediti. Ja, sam vi ste računalničarji, ko ste že imeli GPT predavanje, ne? Ta predavanja se sicer imel že na treh fakultetah in vaje, ne, in je glavnom šlo odlično. Sam problem je, ker smo na spletno razdaljo in ne vidimo, kako vam grejo te vaje. Nekateri morda trivialno, ker ste že delali podobne stvari, drugim pa verjetno dela nekaj težav. Torej, zdaj na prejšnji tekst, ki ga je Matic prilepil v ChatGPT, zgenerira besedilo kot strokovnjak za znanstvene članke, s tehničnim jezikom. Zdaj počakamo, da izpiše do konca in potem lahko nadaljujemo z vajo 12. Še počakamo, gremo nazaj na predavanje. Ja, zdaj na predavanje, če se ne motim, ko bo tole konec. Ne? Vidite, pozabili smo, eno malinko smo pozabili. Ne? Zdaj, če bi bil res pameten, pa bi se vsega zavedal, bi mogoče razumel, da se pogovarjamo o krajšem besedilu, ampak dosti krat mi treba res točno egzaktno napisati, kaj bi radi od njega. Ne? Prav gremo nazaj na tole predavanje in očitno smo se zmotili, ne? Naredili smo napakco, ampak se to nič ne stane, vse smo uporabili 10 ali pa 20 sekund. Ne? In primerjavi s tistimi 15 minutami, ko bi prebiral članek, prebiral abstrakt, ga popravljal, ne? Ko ste videli, je še vseeno časovno izredno ugodno. Torej, naslednje vprašanje pa naredi povzetek prispevka v jedrnatem strokovnem jeziku v dolžini 25 besed, tukaj imamo dolžino, povemo stil pisanja in kaj je osnovna naloga, tako da to bi pa moral pravilno narediti. Torej, zdaj pogledamo, še za vajo 12. Naredi povzetek prispevkov v jedrnatem jeziku z dolžini 25 besed,
Seveda bo to samo približno 25 besed, ker če GPT nikoli ne ve, kdaj bo končal, pogledamo, kaj se zgodi. Res je približno 25-10. Gremo na predavanje. Se pravi, ta odgovor je bil približno kar zadet. No, zdaj tega pa preberem in rečem, aha, ni mi všeč tole klastrsko združevanje scenarijev in popravim v glučenje scenarijev, kar je slovensko lepše, vsebinsko je pa enako in potem mi je dovolj kvalitetno napisano in ga sprejmem. Poglejte, kljub temu, da sem se tukaj lovil, sem porabil morda nekaj minut, ne? Kot rečeno, če bi pa sam šel to pisati, bi pa porabil recimo 10-15 minut. In potem, ko se pa enkrat privadim, ne, ko se mi dva kot dvojec ujameva, kot jaz, ki mu dajem naloge in moj pomočnik, ki te naloge sprejme, GPT, ne, potem pa naslednjič rečem, naredi enako. V isti seansi samo napišem, naredi enako, ker naredimo vajo. Še prej potem. Določena vaja. Aha, no, bom še nekaj povedal, hvala za pripombo. Torej, naredimo potem to vajo še enkrat, naredi enako, razume, kaj pomeni, naredi enako in naredi dovolj kvalitetno. In te drugič se nisem lovil, ker sem se že privadil, on se je privadil, smo se ujela kot dvojec brez krmarja in zaradi tega nama gre hitro. Ampak ključna stvar tukaj je, ne, da smo nekako preko teh poskusov prvič smo prišli do primernega zapisa, prompta, poziva in ta zapis je lahko shranimo nekam, recimo eno Wordovo datoteko in samo ta zapis vzamemo oziroma ga lahko samo natipkamo, ker je tako kratek. Ti pozivi so pa lahko precej dolgi, ne, tudi pol strani, eno stran, kaj podobnega, in temu rečemo prompt engineering in obstaja cela kupica potem na spletu takih navodil, se pravi za tako in tako nalogo se najbolj splača napisati tak in tak poziv. Kar prosim vaja. Tako, zdaj smo pogledali nekaj primerov, kako lahko najdemo te prompte na internetu. Torej, v prejšnjih primerih smo za pisanje povzetka kar sami napisali neko besedilo. Lahko to poiščemo tudi na spletu in bomo v tem primeru kar pogledali za pisanje povzetka. Torej to, kot vidimo, je vaja 13. Prekopiramo tole besedilo in to potem vnesemo v naš iskalnik. Takole prilepimo. In zdaj se nam odpre ogromno nekih spletnih strani, kjer so razni prompti oziroma vprašanja, ki jih lahko uporabimo za pisanje povzetka. Dajmo v našem primeru kar klikniti na prvo spletno stran, ki se nam prikaže, to je spletna stran Narrato. Torej, kliknemo na tole. In tu je zdaj, piše, da je preko 30 različnih promptov, ki jih lahko uporabimo za generiranje povzetka. Pa si pogledamo, kaj vse dobimo. Tole lahko preskočimo. Tu so neki primeri uporabe teh promptov. Teh promptov je drugače na tisoče, ne? Zdaj, samo za to področje jih je toliko. Tako, seveda. Torej, tule lahko vidimo, da jih je nekaj naštetih. Torej, tule so označeni številkami, 1, 2, 3, 4 in tako dalje. In kateregakoli izmed teh bi lahko uporabili, da bi generirali povzetek na podlagi nekega besedila, ki ga dodamo zraven. Seveda lahko to počnemo tudi za druga področja, ne samo za pisanje povzetka. Torej, takoj, ko postane neka naloga bolj komplicirana, lahko na Googlu oziroma iskalniku poiščemo nek prompt,
in ga potem uporabimo. Hvala lepa, gremo naprej. Zdaj, zelo uporaben je GPT tudi za prepisanje nekega besedila v drug stil, v drug način, na karkoli že, ne, v drugi dolžini itd. In ta primer je za komunalo, ampak verjetno razumete, da vsi ti primeri so mišljeni ne samo kot konkretni primer, so mišljeni kot razred primerov. Tudi ko pišete članek, lahko napišete neko precej domače besedilo in rečete, zdaj ga pa spremeni kvalitetno znanstveno besedilo in to dela kar dobro. Ampak ta začetni primer je pisanje komunali. Ne, če imamo vsi težave s komunalo, ampak pri meni so gotovo, ne, recimo tukaj sem si dal duška, pa sem napisal blesava komunala, spet ste mi prevrnili smetično kišto in tada in tada in tada, ne, dejansko se ne zmenijo tu briga. Ampak napisal sem polje za heca, ne, za hec tako besedilo, da pokažem, kako se da to besedilo predelati oziroma kako kvalitetno predela to besedilo, ne. Recimo, če pišete besedilo urednikov neke znanstvene revije, pa morate napisati ravno prav prijazno, ne preveč prijazno, pa ne preveč neprijazno, ne, se pravi v tistem umestnem področju, to ni tako enostavna naloga za nas, ne, osebi za mlajše. In tudi seveda, če ne pišeš takole besedilo, se zavedaš, da to ne bo prineslo dobrega rezultata in si rečeš, dajmo to napisati bolj vljudno, ne. In kaj se zgodi? GPT napiše, pogledajte, vsa vsebina je ostala, ampak tekst je pa čisto drugačen. Tekst je prijazen in veliko bolj verjetno je, da bom na ta način, tudi ne pri komunali, no, ampak pri kakšnem drugem, ne, pa morda bom pa spremenil kakšno zadevo. To je bil v prvem primeru. Kakšne vaje bo treba delati 10-krat, da so bile res spiljene, ampak kar neko, vsaj polovica vaje pa spela dovolj dobro že v prvem primeru, tudi tale, ne. Potem, prej smo že omenili, ne, da pri medicini je ekstremno dober in mi tukaj razvijamo en sistem Home Doctor, ki ga zdaj ne bomo predstavili, bomo ga pa morda na neki tiskovki ali pa morda v drugem nadaljevalnem tečaju. In ta sistem deluje na osnovi GPT-4, ima pa celo vrsto dodatkov, tako da ga fokusiramo, da bi se čim manj motil in čim bolj kvalitetno tiste osnovne naloge počel in bi potem 2 milijona prebivalcev bi dobilo svojega osebnega zdravnika, oziroma svoje drugo mnenje, no, to je seveda, kar delamo, je prototip, ampak mi trije smo pač v tej ekipi, ki to dela in zaenkrat ta sistem predstavljamo neko prvim delovnim ekipam in če koga zanima, se lahko temu projektu pridruži. Radi bi potem, seveda, tudi 140 tisoč ljudi brez svojega zdravnika in če vprašate po spletu, je ta naš sistem boljši kot GPT-4 in je boljši kot zdravnik, ki ga vprašate nekaj po spletu, ne. Zdravnika, to ni popolna zamenjava za zdravnika, je pa neka dobra pomoč, takrat, ko zdravnika ni. In tudi dela 24 ur na dan, 7 dni v tednu. Poglejmo si primer, ne, kako to uporabimo pri standardnem GPT-4. Tukaj je pa res razlika med 3.5 pa 4 ali pa ostalimi sistemi. Bi tukaj res svetoval, če imate kakšno možnost, oziroma kadarkoli je neko res pomembno vprašanje, vedno pejte na ta najboljšo verzijo GPT-ja in to je trenutno ta profesionalna štirka. Torej, slabo se počutim, dobim neki izvid, ne, grem recimo kaj čez cesto v Adria Lab in naročim naj mi pregledajo kri pa vodo. Seveda ne smete tega zamenjati z zdravniško, kadar je zdravniško pomočjo, kadar je res treba je iti zdravniku, je treba iti zdravniku. Tam, ko vas zdravniku živo pogleda, to mora biti za res težavne primere. Ampak takole za neke manjše stvari je pa čisto koristen. Se pravi, vložim svoj izvid, lahko napišem tudi svoje razmišljanje, kaj mislim, da imam itd. itd. In potem vprašam, kaj pa naj naredim. To je podobno, kot je bil tisti test, ki smo ga prej pokazali, ampak pokažimo z vajo, kako uporabljamo standardni GPT-4.
Tako, poglejmo si zdaj vajo 14. Gremo torej v ta naš dokument in poiščemo besedilo, ki ga bomo uporabili. Za namen te naloge smo pripravili nek krvni izvid, ki ga bomo priložili v GPT-4. In če si kar pogledamo, tu so zapisane neke vrednosti, ki jih bomo uporabili. In na koncu dodamo vprašanje, za katero bolezen gre pri tem izvidu. Tole vse označimo in bomo kar skopirali. Takole. In si lahko zdaj pogledamo, kaj nam bo GPT-4 svetoval, oziroma za katero bolezen misli, da gre, glede na podan izvid. Torej, to vse prilepimo, kliknemo Enter in bomo zdaj videli. Torej, mi smo v tem primeru celotno besedilo prekopirali iz tega dokumenta. Lahko bi dodali tudi recimo PDF, recimo, če bi uporabnik prinesel svoj krvni izvid v obliki PDF dokumenta, bi lahko na enak način preko priponke ta dokument priložil in bi potem vprašal, za katero bolezen gre. Da pa lažje lahko to testiramo, smo kar dodali v tisti dokument, smo lepo skopirali besedilo in potem dodali vprašanje. Ok, med tem časom smo dobili že odgovor na naše vprašanje in lahko vidimo, da so znižani vrednosti hemoglobina, in da je moč sklepati, da gre za anemijo zaradi pomankanja železa. Torej smo videli, da nam je dejansko označil, za katero bolezen bi lahko šlo pri ta izvid. Hvala lepa. Zdaj pa, ker gremo nekam prehitro, ne, je mogoče čas za kakšno vprašanje, pa kar zdaj med predavanjem vprašajte, morda o tekočih zadevah. Na koncu bi pa splošno spraševali. Spravo, zdaj si želimo vprašanja predvsem glede teh vaj, a so šle, a so bile slabosti, a je kaj nejasnega, kar prosim. A če je to en kup vprašanj? No, kar dajmo. Kdo jih bo prebral? Kar Matic, prosim. Kar... Aha, gremo kar na vrh teh vprašanj. Zadnjo. Kako varno je prositi AI za pomoč pri pisanju novih spoznanja, na primer za članek, ali potem te podatke AI uporabi za svojo zbirko podatkov, za svoje novo znanje in jih širi tudi med ostalimi? Eno vprašanje naenkrat, prosim. Torej, prvo vprašanje samo. Kako varno je prositi AI za pomoč pri pisanju novih spoznanj, na primer za članek? Zelo varno. Zdaj pa še mlajši kolegi svoje mnenje. Zelo varno, da ga pravilno uporabiš. Maj, še ti tvoje mnenje? Ja, po pravici povedano, odvisno malo od enega kupa stvari mogoče. Mislim, načeloma se da izklopiti to opcijo, ne, da vse, kar natipkaš, se pošlje preko interneta na server od GPT-ja, ne. Oziroma se da izklopiti, da se uporabljajo uporabnikovi teksti za nadaljno učenje, tako da če to ne bi smel imeti vpliva, da pol se nekako vam pobegnejo te podatki, kam sem, ne vem, no. Meni se zdi malo sumljivo. Še kakšen odgovor. Za članke pisati je to izredno varno in seveda, če pišete notri številke od vašega tekočega računa, iz tega vseeno ne bi počel, ne, ampak za članek pa ni problem. Drugo vprašanje, kar nadaljujte naprej z drugim? Ja, potem tle se navezalo, da ali potem te podatke AI uporabi za svojo zbirko podatkov, za svoje novo znanje. Odgovor je, ja in ne, res, da lahko nekaj porabljajo, ne, to, da zlošajo, ampak to ni tako, da bi kopiral nekdo članek, pa bi potem svoj članek objavil. Ne. Se pravi, treba, tako kot je Maj rekel, oziroma prek so kolegi rekel, treba razumeti, kaj se v zadju dogaja, lahko si delno izklopite, jaz se pravzaprav skoraj nikoli ne izklopim. Tudi, če imam svojo zdravstveno stanje, vedno napišem soseda ali pa Janeza Novaka, tako da potem... Ne, to je malce za šalo, malce za res, ampak kako naj pa vidi, da sem to jaz s temi rezultati. Zgleda, da se ne da več tega izklopiti, ker trenutno ne najdem te nastavitve tam, kjer je bilo včasih. Ja. Sem jo videl drugač, ne na dolgo nazaj, sem nisem pa pripričal, ker imam tle 3,5. Ja, to ne vem, možno, da ima to vezo, ja, ker smo 3,5 verbi. Ja, na štirko bi izkorili kvoto vprašanja, ne, zaradi tega ne moremo, ampak skratka,
Ti strahovi, ki se porajajo, ne, bom na splošno rekel, so povsem iracionalni. To je nekaj, tako kot se ljudje bojimo morskih psov, ne, ko sem prišel tisti film Jaws. Ne. In potem se mi je dogajalo leta, ko sem še šel potapljati, pa se ti v mislih pokaže, kako bo neki morski pes prišel, pa bo tiste čeljusti odprl. Ne. To je nekako na naše možgane, ti mediji strašno vplivajo. Ampak je to popolnoma, popolnoma iracionalno. Ti strahovi o kako bo umetna inteligenca uničila svet, to je nekaj popolnoma zgrešenega. Ker če ste brali kakšne moje izjave ali pa analize, ne, je umetna inteligenca pravzaprav edina veda, ki lahko ponudi rešitev človeštvu. Pa morda da je drugič o tem, ne. Je zelo varno in strahovi so v glavnem iracionalni, zato ker smo ljudje dostikrat iracionalni. Ne, prosim, naslednje vprašanje. Sam še tukaj drugače, še koga zanimajo ta nastavitev, ki je sva z mojim preomenjala, je pod tam, kjer zbereš verzijo chat GPT 4 ali pa 3.5, je spodaj nek temporary chat, ker trdijo, da tega chata ne bodo uporabljali za treniranje modelov. Zdaj. Ja. Je pa, zakaj jaz tega nikoli ne izklopim? Zato, ker skušam pomagati s svojimi vprašanji, da se sistem izuči in da je potem boljši. Naprej, prosim, kar izdega naprej še. Ali? To je bilo to, kar se tega tiče. Potem naslednje vprašanje. Zanima me, ali je kvaliteta odgovora odvisna od jezika, s katerim se pogovarjamo s ChatGPT? Je v slovenščini ponekod opazite razlike. Recimo, če pa pišete pesmi, je pa razlika velika. Res dobro zna približno tri jezike, zna 100 jezikov reda velikosti, pa tudi ne vem, nekaj 10 programskih jezikov. Ampak kot rečeno, v angleščini odvisno, nekatere naloge so enake v vseh jezikih, druge pa velika razlika. Še kolegi? Jaz priporočam angleščino. Skladno s tem. Se mi zdi, da je najboljši. Ampak večinoma, ne, tako prevede, večina angleščine nazaj, tako da za vsebino ni nobene razlike, samo pri izrazih je kakšna razlika. Prosim. Še? V bistvu potem neka mnenja pa opažanja, da vidimo še kakšno vprašanje. Dobro, gremo naprej s predavanjem. Ne, jaz bi še nekaj vprašal, ker nisem zdaj vedel, ali sploh smemo vprašati ali ne. Ne. Jaz zdaj usporedno tale kopilota ne, uporabljam pri teh vprašanjih, ki jih imate vi gor. In moram priznati, da sem zelo pozitivno presenečen glede kopilota. Uporabljam sicer tole Super, zastonjsko bravo. verzijo, zastonjsko. Ne. In je tudi pri tistem 25 besed, ne, tistem povzetku, je bilo bolje od ChatGPT-ja. Je že v prvo dal točno to, kar ste na koncu praktično dobili. Ne. Zdaj me zanima, kakšna pa je potem zdaj razlika, ne, med kopilotom in ChatGPT-jem. A nista oba na štirki v bistvu temeljita? Ali kako je? V čem je potem razlika? Od mlajših kolegov. Ja, kot sem že prej, jaz to domeno mislim, da jaz tudi, da sta oba na štirki. Po mojem je kakšna razlika v ne, kakšnih malenkostih, fine-tuninga, kaj podobno. Ampak v osnovi sta po mojem na enakem modelu, ja. Osnovni large language model je, kakor jaz vem, isti, ja, ampak je copilotov je potem fine-tunan zato, da je bolj uporaben. Medtem ko GPT je fine-tunan bolj eksperimentalno, da se sam pogovarja z njim. Se pravi, copilot je v osnovi isti model, sem bi mogel biti načeloma najbrž malo boljši, malo ne vem. V ozadju je pa sigurno isti model, ki je pa drugačen kot Gemini, no, ki je pa tudi mene danes malo pozitivno presenetil, ker jaz sem se pa na Gemini dale vrgel. Če lahko še komentiram, odvisno od naloge. Če se splača imeti vse tri odprte, ne? Če en ne reši dobro, pa greste v drugega. Ne? Mogoče z malce sreče bo drugi dobro odgovoril. Je pa čisto odvisno, se pravi, ponekod dobro deluje en, ponekod drug, ampak v seštevku je pa kljub temu, po mojih izkušnjah, ki pa v celi vrsti na listi štirka še vedno najboljša. Drugač smo ena pol prednost, ki jo je gospod omenil, tudi je to, da uka upada, tudi dobiš štirko nekako za ston. Zato, ker Ja, lahko ampak ni to ista uporabljam. kvaliteta. Splošno, ne, če gledate čez poprečje, čez množico testov, ki smo jih naredili, ni bila razlika tako majhna kot pri medicini, je bila razlika večja. Ok.
Hvala lepa, zdaj bi pa počasno. Pa še nekaj, ne? Tisti prvi, ne, primer, ker ste pokazali, kako je bil kopilot napačen. Jaz vprašanja tistega, ki ste ga dali noter, nisem čisto dobro razumel. In šele potem, ko sem mu dal vmes piko in ne vejco, je potem pravilno odgovoril, da je 2 metra dolga miza. Ne? Sem to bi še dodal, sem dodal prej v komentarje, ampak to bi rad povedal. Ne? Dobro, hvala. Ja, dosti, kot je na malenkost odloča ali tako ali pa drugače. Ne? Ja, ker ni bilo ločila. Ja, vprašanje je bilo zelo čudno že meni. Nisem več vedel, kaj točno hočete. Ko sem pa točno to napisal prav iz 2 stavkov, potem je pa takoj dal odgovor pravilen. Ne? Sem tako, okej, okay, hvala. Se te naloge so dosti tako malo zvite, ne? Tako da ja. Morate že za razumevanje naloge morate pošteno premisliti. Če ne, meni se včasih zgodi, ne? Da recimo tudi na spitu na faksu, sem reševal drugo nalogo, kot je bila pa not napisana. Dobro, hvala lepa, gremo zdaj, vse bodo, čez 10 minut bodo spet vprašanja. Zdaj pa gremo še 10 minut predavanj, smo dalje na to se. Bomo stalo. Prej je bilo že vprašanje, kaj vse se da notri naložiti, ne, v 4, ali pa pač ene se da, včasih ene se ne da, ampak približno tole, ne. Da se notri naložiti PDF, Word, sliko, v raznih formatih, video, graf, knjigo, poročilo in kot ste že videli prej, ne naredimo copy-paste ali pa damo link na povezavo. In ta sponka je tipično ali pa nekaj podobnega in tam preko, ne, se običajno to notri dodaja. In še enkrat, dajmo se navarati tega principa. Načeloma zna GPT vse in je pameten za IQ 150. Ne? Ampak problem je, ali znamo mi to povedati? To je vprašanje, ali znamo avto voziti, če se spomnite tiste analogije prej. Ne? In pač splošno navodilo je, dajte mu karkoli, tudi če mogoče bo nalogo znal, mogoče pa ne. Poskusite prvič, ne? Če ne veste. Prašite ga karkoli, poskusite, ne? Zdaj, če ne gre, najbolj enostavno je kar poskusiti. Če te poskusi ne uspejo, potem ga vprašate, ali zna. Ali znaš narediti to pa to nalogo? Ne? Kako ste naredili ta pa ta nalogo? Kater program uporabim, da bi rešil to pa to nalogo? No, potem lahko podobno vprašate Google ali pa YouTube, ker tam je ogromno navodil, kako kaj rešiti. Ne? No, zdaj pa ste slišali, da imamo akt umetne inteligencije, ki je po moje tako strelo koleno, pa spet ni časa, da bi razložil, zakaj in kako, ampak tako že prej birokratizirana Evropa ima še nek, sicer dobro, da bi se nekako uredilo, ne, ampak tist akt, če ste ga malo gledali, je nebrljiv. Normalen človek ne zna tistega brati. To je nek mumble jumble, birokratsko pravni, morda je pa neka pametna vsebina nota. Ne. In da bi razumeli, kakšna vsebina je, vprašamo, če je GPT, da nam naredi povzetek, ali pa ga vprašamo kakšno vprašanje in nam bo odgovoril. Pa pejmo kar navajo. Zdaj vam bom pokazal vajo 16. Torej, to je akt o umetni inteligenci Evropske unije, za regulacijo umetne inteligence. Najprej vam bom pokazal sam PDF dokument. Eden od vprašanj je bil prej, če lahko naložimo PDF dokument in kot je sam Matjaž povedal, lahko naložimo tudi PDF dokument. Ta akt o umetni inteligenci ima 459 strani. Zdaj vam bom pokazal, da lahko ga naložimo v ChatGPT 4. Torej, kliknemo priponko, izberemo dokument. Zdaj nekaj časa mu damo, da naloži. In pritisnemo enter. Pa te vaje poskusite narediti, ta, recimo ta vaja je zelo koristna. Od 3.5 se nada, ne? Od 3.5 se nada, ja. Ampak v Copilotu se pa da. Mislim, kolikor vem na pamet, se že tako je videti. Mislim, da slike lahko samo, ne? Slike lahko. Sam slike lahko, ja. A PDF je tudi, PDF pa ne. Po pravilu to ne. Gemini pa tudi ne bom PDF.
Ja, samo slika lahko v Gemini, pa po pilotu. Se težko točno vedeti, kaj je vse v tem množici sistemov, pa kombinaciji dela in kaj ne. Torej, zdaj mu lahko dodamo prompt, napiši povzetek v slovenščini in bo v slovenščini spisal povzetek tega 459 strani dolgega dokumenta. Potem bomo pa dali konkretno vprašanje, ki se navezuje na neko konkretno točko v tem dokumentu, in sicer za biometrične kategorizacijske sisteme. Koliko je to hitreje, kot če bi šli sami brati? 1000-krat? 100-krat? Ok, zdaj je zgeneriral. Zdaj pa lahko pogledamo še. Zdaj pa lahko še pogledamo vprašanje. Torej, what does the document state regarding biometric categorization systems that are based on natural persons biometric data? Kopiramo in prelepimo noter. Lahko kdo na čet napiše neko vprašanje, po možnosti kratko, da ga bomo natipkali, da boste videli, da res deluje. Na čet, prosim, natipkajte eno vprašanje. Po pilotu lahko šurile noter, pa ga preberem. Lahko na čet napišete kakšno vprašanje. In trenutno zdaj prebere dokument. In odgovori na konkretno vprašanje za točko 30, ki je odgovor na 31. strani. Lahko pogledamo na čet, pa napišemo kakšno vprašanje. Lahko prešujemo, Blaž rešuje nek problem z napajanjem. Če ne bo na četu nič, pa vas prosim, da v dvorani postavite eno vprašanje, kaj vas zanima o regulaciji umetne inteligence v tem evropskem aktu. Mohna pišeš, what does it say about medical data sharing? Yes. Medical data sharing, ne? What does it say about medical data sharing? Others say about medical data sharing. Pa da zdaj dodamo še vprašanje, v bistvu. What does it say? Nagaja nekaj. Okay. Se tudi brez vprašanja deluje, tako da ne vem, če to res potrebno vsakeč vprašanje napisati. Jaz bi odgovoril na vprašanje. Je v redu odgovor, Kašpar? Zadovoljiv. Ne, se lahko bi pa rekli, napiši eno stran ali pa pet strani, ne? In bi potem pač več napisal. Zdaj, če mu ne definiramo, pač sam zbere dolžino. Če mu ne definiramo, katero sliko naj nariše zanimivo, bo pač eno sam izbral, ne? Ok, to se pravi, vidimo, to res funkcionira, ne? Zanimivo. Celo dela tisto, kar trdimo vsi po svetu, da to dela in da prihranimo ogromno količino časa na tak način. No, zdaj smo prišli pa že do konca tega bloka in je čas za prta vprašanja. Gremo na vprašanja.
Eno od vprašanj je, jaz sem zahteval povzetek AI Acta brez vnosa in je naredil, torej ga pozna. Ja, to je res, torej on je prebral, ker ima znanje celotnega spleta, tako da v bistvu ga ne bi bilo potrebno vložiti kot PDF. Ja, ne, tega jaz ne bi svetoval, seveda ima neko znanje, ampak veliko bolje, če mu date pač link na tak dokument ali pa dokument sam noter v PDF-ju. Zakaj? Ker potem ga ima celovitega pred sabo, nič skrčenega, nič predelanega, nič posrednih informacij, ampak prav neposredne informacije, s katere on potem vleče van povzetke. Se pravi, če imate dostop neposredno do dokumenta ali preko linka na kakršen način, je to bistveno bolj priporočljivo. Prosim, ne, naprej. To je vse, kar je bilo početi do zdaj. Ni vprašanje, ja, odlično. To se pravi, so vaje tako dobre, da... Jaz imam vprašanje. Ja. Se slišimo. Aha. Se pravi, ta dokument je recentno sprejet, zadnja verzija. Oni so ga začeli takrat, ko ChatGPT sploh, če jaz prav vem, ni obstajal še, pa ni OpenAI mogoče ni obstajal in tako naprej. In potem so ga verjetno malo spreminjali. Ne? In dejstvo je, da to vedno zaostaja, legislation vedno zaostaja za tehnološkim razvojem. To je problem. In zdaj v primeru, da mi res želimo neke podatke iz tega, da bomo to nekje v nekem predavanju in ne bi rad bili pač žrtvo haluciniranja. Ne? A se da nekako preveriti, torej, ta podatek, ki mi želimo, a je verodostojen, kako bi rekel, da si ga ni zmislil, da ga nas ne bi razočaral, a ne? Ja, bom najprej sam odgovoril, potem pa spet povabim mlajše kolege, ne? Najbolj enostavno v takih primerih je, da vprašate, na kateri strani pa je to, ali pa na katerih straneh je to, in potem, ko vam da fokus tja, ne, predstavil povzetek, tam notri je to pa to, v dolžini, ki ste jo vidoročili, potem pa greste sami tja in preverite in vam želim vso srečo pri branju tega besedila. To, na kateri strani, to si misli, na kateri web strani? Ne, ne, na kateri strani dokumenta, recimo stran 123. A, razumem, razumem. Jaz sem vmes, med tem, ko ste tole o tem AI aktu, sem recimo vprašal pravilniku etične komisije Slovenije, ne, medicinske, in je povedal pravilno, kaj je notor napisano. Ne, pol sem ga vprašal, kje je to opisano, v katerem uradnem listu, pa tega neki mi je tako napisal, ne ve, ne, v bistvu, a ne, ampak očitno ga je prebral, a ne. Noče pa napisati, kje je. Tako hotel sem jaz na nek način preveriti, res vir, pozna vir in pol verjetno bi podatki bili pravi, a ne? Ampak nekak mi ni znal odgovoriti. Pri virih je zelo vprašljivo še vedno. Zelo velikrat še zmeri poda vire, ki niso čisto pravi. Ravno zdaj, ker sem tole biometrično, jaz tole z kopilotom probom, mi je narobe link upošteval in je bral drug dokument, ki sem mu ga jaz dal. In nasplošno včasih še vedno, kakor jaz še vedno kar zelo natančno preverjam vse, kar mi napiše z Googlom na hiter to, da se ve, da so pač neki stavki preverjeni, no? Ker se zgodi, da so noter napake, pa jih je težko videti tudi, no? So take ne zelo očitne včasih, no? So pa ne... Najcet ful stran pri tem, da je to prebral neke resnične knjige od resničnega avtorja, ki sicer ne obstaja, ampak tam še vedno trdi, da ja. Občasno se zgodi, da je zelo odločen v napačne stvari, ja, to se včasih zgodi. Sam je treba kar preverjati, no. Tista moja čepica na sliki, ki smo prvič opazili tak primer, ne, kot rečeno smo šli čez nekaj generalk že, ampak tista čepica na sliki je tudi primer, ki je nekaj totalno zabluzil, ker nima veze z ničemer, ne, ampak je kar nekaj to obral, ne. Skratka, ta problem halucinacije je, ampak ljudi se strašno zdražajo, ja, ampak če pogledate recimo zdravnike, ki ne bi smeli imeti nič napak, pa si pogledajte na Google, koliko napak naredijo zdravniki in boste ugotovili, da je govora, ne vem, 10-20% odvisno od primera. Ne? Se pravi, ljudje v sebi mislimo, da smo nezmotljivi, da vse vemo in tako naprej, ampak ko ima zdravnik tistih 10 ali pa 15 minut časa za pacijenta, ima pa, ne vem, recimo 20% napak. Ne? Ja, še kakšno vprašanje? Zdaj je bil dodan še en komentar, da slab je v verodostojnih referencah znanstvenih člankov. In
Sem razmišljala, če ga morda spodbudiš, naj bo članek priznane skupine. Ja, tle je ključno, da uporabljate konsenzus. To bomo sicer pozneje še imali, ampak pri pisanju člankov vedno uporabljate konsenzus. To je tako pravilo palca, se reče temu angliško. To pravi, za reference uporabljate to, pa še tam ni 100-odstotno, da bo zadeva, ampak je pa bolj kvalitetno. Pa verjetno, če ste imeli veliko slabih zadetkov, niste rekli najbolj ekspert za znanost. Če mu tega ne rečete, bo potem pa res dovršen del literatur zgrešil. Ali pa kar sam, kar nekaj naloži, ne? Pogled, preberete tisto, ne vidite, da je kar haluciniranje, trudskega izraza ni za to. Ampak to je tisto, ne? Če znate pravilno uporabljati sistem, bo tega haluciniranja malo. Malo, da zelo malo. Meni se zgodi to haluciniranje, ne vem, če je enkrat na par ur, bi rekel, ne enkrat na uro. Če kakšno vprašanje, ali gremo kar naprej? Ali imamo dejanski odmor do 11? Če ni več vprašanj? Ok, imamo nekaj odmora, pa začnemo točno ob uri spet. Fila zdaj, Primož. Ja, vete, Filo. Prej sem vprašal Matice, če se Filo pa je rekel, da ja. Zdaj sem malo zamislil, ja. Meni zdi pa puf. Pa je padlo vse. Kaj je bilo z mikrofonom prej? Ne veš, neče podkrati. Zdaj prever. Zdaj bo pozadovič. Ja se Fila sve, ki bi že crkva. Noš? Blaž, kaj mežiš še tam? Je šel na odmor. A ti kaj veš, a smo se kaj prijavili za tist, kaj že, Gemini Ultra 1.0, da smo v tistih, ki testirajo ta, kako se ti mu reče? Mislim, da mi še ne, nismo nič gledali tega, ne? Ne, za Gemini je rabimo Google account, ne? Ne, mislim, da... Če smo se prijavili za testiranje Gemini Ultra 1.0. Na E9 mislim, da ne. Ne, ok. Bomo rekli, Matjar. Ker ta Ultra 1.0 še ni v Zunija, ampak lahko si pa v prijavljen za tisti, ne vem, kako se po slovenski reče, zaznamovana, ne, kako različica, nekako tako. Ja, razumem. Ok. Ko gre? Mitja je omenil, da obstaja neka pred vrsta, da se prijavil za Gemini 1.0, ne vem kaj že. Ultra. Če smo se, pa se nismo reči. Lepi da. Da ga uporabljš pred drugim za testiranje. Zdaj, še celih 7 minut, dobro. Koliko je bilo pa kaj obiskovalcev? 170 plus. Ja, nekaj ta obiskovalcev, zelo niso tako. Vreda. Še je tudi korak timan. Malo vprašanje. Imamo kar vprašanje še, če kaj. Pa da so neki komentarji na... Ja, da se pravice se pogovarjali. Zdaj, če bi tudi govorili tega, glede avtorskih pravic pa ščitenja podatkov.
To so tam rekli. Ja, tylko debata pewnie. Iga, si naredil kakšno nalogo? Ja, vse. A res? O, bravo, bravo. Odlično. Koliko si pa naredil v tistem času naloge, koliko si pa moral več časa uporabiti? 90% proti 10. Večino si naredil v okviru tistega časa, a? Super. Super. Je bilo vprašanje? Ni bilo noč še. Vse je jasno. Če je to noč. A, zdaj je vprašanje, kakšno je mnenje o uporabi, na primer, Copilota iz Excela? Kdo je odgovoril? To bo v bistvu prišlo v nadaljevalni tečaj, se pravi, tukaj še ne bi. Microsoft je integriral Copilota v Microsoft Windows in podobno in urodja in Word in Excel itd. Ampak nimamo še pripravljenih predavanj na to tematiko. Pa če se lahko kdo javi, ki v praksi dosega 100% boljše rezultate z uporabo GPT-ja, to kar je osnovna tema. A se lahko nekdo na četu vsaj eden javi pa reče, ja, res imam tako izkušnjo. Da vidimo. Če se noben drug, pa pa Gašper pa... Žiga, kaj napiše ta. Ja, kot za pisanje kode zvihano. Ja. Ampak to je pač taka specifična, bolj tehnična stvar. Pa za iskanje napak, pa iskanje po večjih zapisih nekaj iščeš, tam je ja, to je večkrat, dvakrat izboljšava. Ja, to, kar si rekel, ja, da bomo rekel, 500 strani, to je tisočkratno, ja. Ja. Pač da najdeš, kaj je tisto. Tako. Dober dan, Marjon Beleski iz tega inštituta tu. Jaz dosti uporabljam, ne, GPT, tako da bistvo mi precej pomaga, ne, sploh pri, kak bi rekel, pri iskanju literature nekako, tudi pri, kadar hočem neke nove sinteze delati, ne, bistvo, če prav napišeš prompt, pa če je že tiste sinteze so kje bile izvedene, ne, bistvo že dokaj dobro napiše recepturo, ne, in potem pride kaka ideja, no, tako da v bistvu meni je bolj idejni sogovornik, ne. Tako da mi veliko pomaga, ne, v bistvu največ, ki imam največ težav je, da v bistvu svojo voljo prenesem, da potem na nek način pokaže, ne, v bistvu, kaj bi rad, ne, to se pravi, to mi največ energije dostkrat gre, ne, da v bistvu bolj na pravi način sprogramiram, ne, to kaj bi od njega rad, ne, in drugače pa je, v bistvu, je neverjetno, ne, kako lahko tjunaš, ne, in kaj vse se da ven dobiti, samo je pa pač treba te prompte zelo prav napisati, ne, in je tu in tudi te iskalnike, ne, ki ne išče, po katerih bazah, ne, naj jih zajame, ne, da so potem, kako naj izpiše potem literaturo, karkoli, ne, tako da v bistvu je... pač imam zelo pozitivno izkušnjo, ne. V bistvu največ energije mi gre, moče tu mi date kak na svet, kako ta moja počasnost, ne, kaj jaz od njega hočem, ne, kako bi hitreje
ga vodo, ne, tu imam jaz težavo, ne, da sem v bistvu, da v bistvu potem ponavadi največ časa pišem jaz prompt, največ časa, jaz sem najpočasnejši člen v tem, ko nekaj v bistvu jaz delam, ne, ker v bistvu, kar sem opazil, je to, da v bistvu se me zelo dotakne, ne, to se pravi, bolj ko ti enkrat začneš, v bistvu vse tisto, kar jaz imam, ne, zelo ujača, ne, in v bistvu je res sogovornik, ker v tistem, kak bi rekel, v odgovorih, ki jih dostkrat dobim, so, je pač cel kup nekih, ko ni vreda, ampak vmes nekako se pa pride nekaj, ko v bistvu je zelo smiselno, ne, in seveda tu imam jaz težavo, da sem potem prepočasen, ne, pa imate kaj mogoče, da mi tukaj svetujete, kako je bil hitrejši, ne. Ja, zelo lepa hvala, to je bilo pa tako lepo povedano, ne, točno to je glavni moto predavanja, ne, da se da res profilirati veliko, da je pa problem pri tistem nosu, znamo dobro definirati, jaz bi rekel, da vaja dela mojstra, to je vedno velja, ne, se pravi, ko se nekaj natrenirate, potem tisto obladate in je potem lažje, in tudi, če človek dvakrat, trikrat vpraša, pa če nekaj informacij dobi, ki so slabe, mora sam izvrti, da tiste dobre, tako kot ste lepo povedali, ne, in potem je pa to res fenomenalen pomočnik. Približno tako dobrega pomočnika mi nismo nikoli imeli, smo sanjali umetni inteligenci desetletja, da bi kaj takega naredili, ne, in zdaj pa to dejansko super uporabno, ne. In še enkrat analogija z avtom, ne, avto seveda morate znati voziti, morate znati volan obračati, ampak če se enkrat dobro naučite voziti, potem znate voziti en drug, tretji avto in tak problem, ne. Še to ste omenili, da je tudi pri brainstormingu koristen, no, tudi to naj bi šlo nadaljevalni tečaj, pač tle imamo časa samo za nekaj teh tematik, ampak res hvala za pripombo mnenje, je navdušujoče in je super, hvala. Pojdimo zdaj na predavanje spet in vaje. Dobro, tukaj tole sliko, ne, ki je vidite desno zgoraj, smo vložili, bomo vložili pri vaji 17 v GPT-4 in bo odgovoril, zdaj ne vemo, kaj bo odgovoril, ne, ker se pač to spreminja, ampak nazadnje je, takrat, ko sem ga sam poskusil, odgovoril, na sliki je moški, ki čepi obležeči lepinje v naravnem okolju, moški je srečen, se smeji, drži palico, v zadnji še ena oseba itd., ne. In ta moški je moja malenkost, svoje slike seveda lahko dam, čim bi dal pa sliko koga drugega, bi bila pa etična dilema, pa ne vem spet kaj, ne, tako da svoje slike in svoje podatke pa lahko, z njimi pa lahko delam, kar hočem, in zato je tudi v tem predavanju. In no, tukaj v tem besedilu je zgrešil, da je to levinja, to je bil lev, brez grive, ne vem zakaj. Takrat, ko so te levi prišli, ne, mi neuki turisti smo domnevali, da je to, da bodo ne majhni levčki prišli, ko sem to videl na enem videu, naj potem so prišli te levi, ki sicer niso tako grozovito visoki, ko normalno hodijo, ne, ampak tist, ki gledajo, je pa šokantan, ne, in res te prestraši v dno srca. In ta lev na sliki je velik 3 metre, od zadnje noge pa do smrčka. To vemo zato, ker so jim čuvaji dajali meso v rogovile, s palca so, imeli že kar mesta izbrana, kamor so dali meso in tam z roko nisi dosegel, ne, to je bilo 3 metre, lev se je potem počasi šapami dvignil gor in zanimivo, z gobcem je imel dol to meso, človek bi rekel, da bo šap, ampak ne, z gobcem je to vzel dol in tako si lahko dobil ceno o dolžini te živali. In pa tudi, ne, ko so potem nekaj skakali, so se nekaj igrali sem pa tja, ne, ker to ni kakor domač pas, ne, to je še vseeno diva žival, pač v eni sekundi skoči tam, ne vem, 5-10 metrov daleč in si šokiran, ko vidiš to mišično moč, ne. Okej, se pravi, tukaj je lepo opisal, zdaj pa da vidimo, kaj bo na vajah. Okej, torej pri tej vaji si bomo tole sliko shranili, torej priporočam, da greste na tiste prosojnice, ki smo jih pokazali na začetku, če še enkrat pokažemo ta dokument, torej na tej spletni strani, ko smo rekli, dis.is.si, tule, ko je predavanje o GPT, vsem spodaj so tele prosojnice in če najdete to prosojnico, kjer smo zdaj bili, torej ta sliga z levom,
poiščimo to sliko. Evo tule. Potem lahko na svoji tipkovnici pritisnete tipko print screen in se bomo ta slika shranila. Potem bomo pa to sliko dodali v GPT-4 in ga bomo vprašali, kaj na tej sliki. Torej, pritisnemo print screen, dobimo zaslonsko sliko in označimo to območje, torej to sliko z levom. Gremo sedaj nazaj na GPT-4. Takole, poiščemo to sliko, kamor smo si shranili. Mi imamo shranjene tukajle, vaja 17, slika leva. Kliknemo in zdaj se je slika naložila. Sedaj lahko v tej sliki poprašujemo različne stvari. Začnimo s tem, kaj je na tej sliki in poglejmo. Napišemo, kaj je na tej sliki. Takole, kliknemo Enter in poglejmo odgovor. Okay, vidimo, da pove, da je na sliki moški, ki sedi poleg ležečega leva. Živalski rezervat ali safari. Čepica. Smo dobili podoben opis, kot je bil viden prej na prosojnicah. Tako. Gremo spet na predavanje. Hvala. Podobno lahko naredimo, če imamo nek link, neko povezavo in zopet bom vzel pač svojo domačo stran, zato ker je problem za etiko in dovoljenje itd. In vprašamo, what is on this webpage, to po slovensko, angliško pač po želji in bomo to vajo kar naredili. Tako. Gremo si zdaj pogledat. Povezava do te spletne strani je dodana tukajle. Torej, to je vaja 18. Takole, shranimo to povezavo, oziroma če gor odpremo to spletno stran, torej, to je ta spletna stran, ki jo bomo uporabili, si shranimo tale link, takole, in ga potem prilepimo semle. Takole, dodali smo link in sedaj lahko damo vprašanje. Najprej nas bo zanimalo, kaj je na tej spletni strani. Pod tem linkom to zapišemo. Kaj je na tej spletni strani. Takole, in zdaj počakamo, da nam izpiše odgovor. Tako, preiskuje po spletu. Ok, vidimo, da nam pove, da je to domača stran Matjaža Gamsa, ki je povezan z odsekom inteligentnih sistemov na IS. In še vse ostale podrobnosti. Torej je pravilno znal razbrati podatke s strani, ki smo mu podali. Gremo nazaj na predavanja. To je pač ena spletna stran, na kateri je neko besedilo, neke slike, neke linki naprej in ljudje znamo z take spletne strani pobirati informacije. Vprašanje je, ali zna tudi ChatGPT te informacije pobrati, ali slike, ali z kjerkoli druge in odgovarjati na vprašanja. In prvo vprašanje je tudi spodaj, ali moški na sliki nosi očala. Ne? Vidite, tukaj se vidi, da imamo očale in odgovor je da. Potem je pa drugo vprašanje, ali moški na sliki z levom nosi očala. Ne? To vprašanje je pa bistveno težje iz več razlogov. Na vajah, ki sem jih naredil, mi je odgovoril pravilno, da ne nosim očal. Poglejmo, ne? No, tukaj na tej sliki je že težko videti, da gre za, da sem brez očal. Namreč levi so fenomenalno fizično bitje, ne? In kar se tiče inteligence, pa morda niso ravno tako fenomenalni. In očala sem moral dodol, ker sem taka črna, ki so odbijala svetlovo, polarizirano,
in čim nekaj miga, leve zanima in pridejo, začnejo v sred. Zato vsem, ki so imeli črne očala, so pač dali navodilo, da moramo dati očala dol. A ne, potem, ko so bili pa na žrti, si pa lahko tudi takole božal, mi si moramo imeti palco, pa zraven tebi je bil vedno ena pa dva, sta pa dva čuvaja. No, in, ampak zdaj, ko sem vam povedal, da ni očal mogoče vidite ali pa ne, načeloma umetna inteligenca vidi nekajkrat bolje, kadar je dež ali pa mgla, tudi petkrat do desetkrat bolje kot ljudje in tudi znajo slike, recimo raster, če imate domačo kamero, ne, lahko z nekimi urodji zelo enostavno popravite kvaliteto slike. Kar prosim, vajo. Tako, dajmo zdaj nadaljevati, kjer smo ostali pri tej nalogi, torej trebamo ta pogovor in zdaj, kar vprašamo, ali moški na sliki na tej spletni strani nosi očala. Poskusimo s telom. Tako, kliknemo Enter in počakajmo na odgovor. Zdaj bo ponovno analiziral spletno stran. Ok, zdaj nam neko napako javi, poskusimo ponovno. To so te težave, ko se potem v praksi pojavljajo, ko se igramo s temi sistemi. Ok, drugi poskus. Ok, nas malce heca. Tretji gre rado. Tako, tretji gre rado, dajmo preizkusiti, če to res velja. Ok, očitno ne. Gremo še tale drug sistem probati. Takole, gremo tlele. Kaj še, kopilot? Ja, če ne bo šlo, bomo tudi šli na kopilota. Gremo tukajle. Bomo ponovno dali link do spletne strani. Torej tole. Tako. Ali moški na sliki na tej spletni strani nosi očala. Preverimo, če bo tle več sreče. Ok, aha, tle še vedno ta omejitev. Gremo zdaj preveriti na kopilotu, da še druge sisteme preizkusimo. Zdaj ste pojavljali limita še na kopilotu, ne? Ok, to se pravi, kopilota ne bomo več uspeli uporabljati. Tako, če preverimo zdaj še na, na kopilotu, torej tole vprašanje, ali moški na sliki nosi očala. Ok, torej pove, da lahko tu najdemo informacije o njegovem delu na področju umetne inteligence. Ampak nam pove, da slika moškega na tej spletni strani ni na voljo. V tem primeru lahko mi to sliko ročno naložimo. Torej, na enak način, kot smo prej, na prosojnicah naredimo print screen in priložimo to sliko. Ampak se bi moral dati sliko spletne strani, ne? Ja, je povedal, da je ni znal prebrati. Ko smo mu dali povezavo, je samo informacija znal najti kopilot. Tako da bomo mi ročno priložili sliko in ga zdaj vprašali, ali moški na tej sliki nosi očala in preverimo, kaj pravi kopilot. Da ne glede nekaj obraza. Ja. No, to je čara, ne? Ko imate človeka, pa se z njim pogovarjate, nikoli ne veste, kaj točno bo odgovoril oziroma odgovorila. In tole vajo sem naredil pač nekajkrat, ne, smo petkrat, desetkrat niti ne, no, ampak vedno je delalo, danes pa ne dela, ne. Ne vemo zakaj, kaj se je zgodilo, ampak ne uspe. Meni je uspelo, gremo nazaj na sliko. In normalno bi uspelo, časi se zgodi tako, da po nekaj ura pa tudi po pol dneva ta sistem ne dela, ali pa dela prav počasi iz nekih
rogov preobremenitve, tako da to so še neke praktične težave, ki jih je pa potreba omeniti. In zato je dobro, da imate več sistemov in vsaj lahke stvari pa delajo v vseh in potem vedno lahko vsaj normalne lažje strani storitev naredite. Torej, tukaj je odgovoril, da na sliki moški nosi očala, na tej desni, a ne? In na vajah smo vsaj eno odgovorili, nobenega. Smo za tisti spletni sliki. Za leva še nismo probali, tako da mogoče bi bolj še tole pokazali. No, dajmo še pogledati še sliko z levama. Ne? Ja, mogoče probamo še Gemini v tem primeru, da vidimo, ker ima možno daj na slik. Ne gleda ljudi. Aha. Sem že probal reče, da ne gleda ljudi, ko pilot ga zablura, tako da ne vidi očal med enkrat 3-5 pa tako, ko ne more to da. Aha, ok. Hvala za pripombo. Okay, bom to ti je za naglen obraz. Ja, ja. Detektira, da je obraz in ga cenzurira v bistvu, zato da ne more videti model dejansko obrazov. Prav, to etično narost so vedli pred kratkima, ne? Ker dejansko so te omejitve se ne pametne, potem se ne varne, ene so pa že čisto nore, ne? In tudi mi ne morate dopovedati, da ne se to sem jaz in z mano z mojo sliko lahko delaš, kar hočeš. Se pravi, očitno so v roku pa enega tedna, kdaj smo imeli zadnjo generalko? A ta pa naredili ga. Pogledamo, zdaj smo dali nazaj na štirko in zdaj je pravilno odgovoril, oziroma v tem primeru je bilo zdaj... Zdaj pa dela. Na robe je vse en odgovoril. Sicer je prebral sliko, ampak ne je povedal, da moški na sliki nosi očala, kar je skratka, napačno. S to vajo se nekaj ljubimo ta hip, ampak kot rečeno, tudi mi skupaj smo te vaje naredili, sam sem naredil te vaje na treh fakultetah in je posod delalo, danes pa ne. Gremo naprej. Kaj pa že prej ni delalo, a ne? In če vprašate, ali je moški na sliki z levom isti kot moški na spletni strani, tega pa nisem nikoli uspel spraviti skozi, tudi če sem probal na razne trike, kar se ga da običajno zobiti. Pogosto, če noče, pa z nekih razlogov, da lahko z nekaj preprostimi triki vseeno pripraviš do tega, da sodeluje, no tukaj pa po nekaj poskusih mi ni uspelo. Ker noče primerjati identitete dveh ljudi med seboj, z neznanega razloga, največ neki etični pomislek. Če pa tega ne zna, če je GPT, pa ni reče, da tega ne znamo narediti z umetna inteligenca. Umetna inteligenca to zna narediti, ampak treba je poiskati drugo orodje. In ta orodja so na Googlu, vprašate na Googla, to pa to orodje iščem, ali pa veliko jih je tudi na mobilnih telefonih, rečete, greste na Google Market in pišete, kaj bi radi dobili. Gre za celo generacijo, to je na stotine ali pa celo tisoče teh sistemov, ali pa res bi poredal velikosti, s toj jih je pa res uporabnih s temi novimi lastnostmi. Poglejmo se en primer. Tale je bil tudi v Sloveniji, v večini medijih pokazan. Policija jo je iskala desetletje, umetna inteligenca je našla v pol ure, to je direktno skopirano z tega Seolnet, Novice, Svet in tako. In medtem, ko je nemška policija zvojasna teroristko iskala kar 30 letja, se pravi 30 let, je novinar s pomočjo umetne inteligence našel pol ure. Pravi je program za 30 evrov, ki je primeril dve fotografije med seboj. Se pravi tistega, kar ChatGPT noče dela, da ne bi bilo kaj etično spornega, ste s tem programčkom za 30 evrov pa lahko naredili in so ujeli tole neko nemško teroristko in to je nek novinar naredil v pol ure, ne, zdaj pa se zopet vpraša, da je pol ure napram 30 let in koliko je pa to prihranek? Ne, prihranek je grozovit. Ne vem, to tisočka, ne. In takih primerov najdemo kar nekaj, ne, ko so ta orodja prinesla prihranek, ne krat dva, ampak krat 10, krat 100, krat tisoča, ne. In to je res šokantno, ko vidiš to moč, kaj se, če so vsega, so ti sistemi sposobni, je to res fenomenalno. Tukaj imamo še en primer. Ta primer je noter zato, ker me je kolega vprašal, na osnovi katerih dokumentov se lahko piše začasno odredbo v zdravniško knjigo.
zemljiško knjigo imamo link, sem rekel, ja, dajmo pogledati in sem kliknil na ta link in sem tole dobil ta odgovor. Zdaj, s časom smo še kar, tako da te vaje ne bomo naredili in gremo že na sistemske pomoči. Sistemske pomoči in recimo prej ste videli, je Matic je prej del zaslona skopiral v pač nekam v paste buffera, kjer lahko potem skopiral. In zanimalo me je, kako to naredim Windows 11, zato ker sem zdaj dobil nove Windows 11 in pač nisem znal več narediti po starem. Ne. Po starem se dalo, po novem je bil pa problem in sem to vprašal. In tukaj je odgovor, tukaj vidite odgovor. Ti odgovore vam da ChatGPT, prednost je v tem, da vam direktno odkole napiše, da vam YouTube, prednost je, da vidite postopek, kaj treba klikati, se pravi, YouTube je zelo koristen za taka praktična navodila. Ne? Da vam pa tudi Google, pa še druga vodja. No, ampak tudi ChatGPT je za to vrste naloge izredno dober. Tukaj imate točno razlago. Windows novo key, Shift S, odpreš snipping tool, ne? In potem je te naprej postopek, kako to počneš. Enkrat si to prebereš, se naučiš in potem to uporabljaš naprej. Ne? Potem je tu še varianta sprint screen, tisto, kar je bilo prej uporabljeno, ampak zakaj bi šel na print screen, če znaš direktno označiti s snipping toolom. Okay, gremo naprej. To je primerček. Tako gremo na naslednjo stran. Zdaj, tole, kar se pa zdaj pogovarjamo, je pa pravzaprav že malce nad tem osnovnim tečajem. Kot rečeno, tudi vse slike so bile praktično generirane s ChatGPT-em. Tukaj sem mu rekel, nariši mi lepo damo v nekih, z nekim cvetjem, poleg leva pa sončnega zahoda, nekaj takega, ne, ne stara tale slika. No zdaj, kaj znajo še GPT? Bom naredili pregled na hitro, pa bom včasih govoril kar angleško. Ne. Question and answering, to vemo, da dela, ker smo videli že ogromno takih primerov. Report generation, zbrav gre za to, da generiramo nek report, neko poročilo in tukaj imamo lahko razne vhode v ChatGPT. Ni treba, da je vhod vedno besedilo, ne, ampak recimo z nekega besedila bo napisal poročilo. Lahko ima tudi neke slike gor, bo napisal poročilo. Lahko ima neke grafikone, bo znal napisati poročilo in tako dalje. Ne. In tukaj so neka vaja, številka 23, naredi mi Fibonaccijevo zaporedje v Excelu. Ok, zdaj gremo na vajo 23 in bomo kar skopirali povezavo oziroma navodila v prompt. Torej gre za neko zaporedje, ki pa eksplicitno ne povemo, da gre za Fibonaccijevo zaporedje in na to na podlagi tega ustvarimo potem Excelovo datoteko in Excelova datoteka naj vsebuje graf za to zaporedje. Poglejmo, kako bo rešil to nalogo ChatGPT. Trenutno še analizira. Ali običajno naredi hitro, tako da je nevarnost, da se spet kaj zasedlo. Graf je izrisal, zdaj bo pa verjetno še dodal povezavo do
Excelov datoteke, katero lahko prenesemo, kliknemo na Excelov datoteko, jo shranimo in odpremo v Excelu. In res vidimo Fibonacijeva, seznam Fibonacijevih števil in pa graf. Pa zapremo in gremo kar nazaj na predavanja. Ja, zdaj bi se vrnili mičkano nazaj, ker smo eno pozabili narediti. In to je bila ta vaja pri orodjih, dodatnih orodjih. Tole s tole nemško teroristko, ne, če se spomnite. Tole sliko. Ne. Vse smo rekli, da je ogromno teh nekih orodij, ki jih najdemo preko Google, jih najdemo preko Marketa in tipična cena tam par 10 evrov. Ne. Zdaj pa mogoče bojo kolegi pokazali nekaj teh primerov. Tako, se bomo zdaj pogledali par teh aplikacij. Torej, če v tem dokumentu, ki smo ga prej gledali, kliknemo na vajo 22. Tu so potem različne povezave. Torej, prva je Picture Quality Enhancer, ki se bomo pogledali kar video. Kliknemo na to povezavo in odpremo. Tale je YouTube video posnetek. Takole, pa si kar pogledamo. Torej, mi naložimo svojo sliko in potem nam aplikacija omogoča, da se kvaliteta slike izboljša oziroma da se izostri. Torej, to je eden izmed teh primerov aplikacij, tega je ogromno. Torej, tipično so to neke aplikacije, ki nam omogočajo popravljanje slik, dodajanje nekih filtrov ali pa generiranje novih stvari. Torej, to je prvi primer aplikacije. Če se vrnemo nazaj na tisti dokument in kliknemo na drugi video posnetek, tale, ki je povezan s Samsungom, kliknemo na povezavo in takole, to je drugi video posnetek. Dajmo tole malce preskočiti naprej. Torej, tu imamo neko sliko, kjer je slika mačka. In to urodje nam omogoča, da lahko to sliko poljubno spreminjamo, torej označimo nek del slike, potem to povečujemo, premikamo, brišemo in tako dalje. Kopiramo. Tako. In to kar s prstom na mobitelu delate. Tako, zdaj nam generira novo sliko. Potem lahko dodamo še nove popravke. Recimo v tem primeru so se izbrisali robove, torej vidimo tele kvadratke na robovih. Še malce sliko zarotiramo in potem klikamo na gumb Generate. Sedaj pa se bodo te robovi, ki so bili prazni zaradi brisanja, zapolnili. In imamo tako ustvarjeno novo sliko, ki si jo lahko potem shranimo na mobilni telefon. To je bil drugi primer aplikacije. Potem pa še recimo tretji primer, to je pa Background Remover, torej ustranjevanje ozadja. Kliknemo na to povezavo. Odpre se nam ta spletna stran. Tu lahko izberemo sliko, recimo mi bomo dali karto sliko leva iz vaje 17. Takole. In zdaj nam bo orodje odstranilo ozadje. In smo dobili takšno sliko, kjer je bilo odstranjeno to, ravno to ozadje. To so bili trije primeri nekih aplikacij, ki v ozadju uporabljajo umetno inteligenco. Seveda je pa teh orodij še ogromno in lahko najdete na spletu, torej na Googlu. To je bil zgolj nek tak uvod, da lahko vidite, kaj vse je možno in kam gre razvoj. Tako, gremo kar nazaj na predavanja, kjer smo ostali. Hvala lepa. Takih orodij, ne, ki je tipov orodij, bi rekel, ne, se pravi, katero funkcijo upravljajo, je po mojem znanju reda velikosti 100. Mogoče jih je tudi bistveno več, ampak za toliko približno bi vedel. Naprej nadaljujemo PDF file management, read text from PDF, extract specific pages, merge, convert, text processing, tokenize, sentiment analysis, summarize, long text. No, zadnjo smo si pogledali v teh prvih, ne.
File input output, read and write files, load data from external files, save results to files. Math and calculation, perform basic arithmetic. Te računat ne zna, ne, v osnovi ne zna računat program sam za se, če nima zdravo nekega urodja. Zna pa urodje uporabljati, koliko človek lahko z roko prime lopato, pa ne vem, grable, pa kaj še, pa tenis lopara, ne. Zna tudi ChatGPT, če mu daš orodje, zna to orodje uporabljati. Najprej ste slišali eno vprašanje, ko ni znal na sliki določiti GPT, kje se nahaja čepica, je znal pisati tako na glavi, ni pa znal koordinat povedati. Očitno mu manjka orodje, ki zna določati koordinate. Kot kalkulator, ne, če mu date kalkulator, zna računati. Če mu date modul za delo z grafi, zna delati z grafi in tako naprej. Ne. In zdaj tam očitno tega orodja nima in morda ga je treba na roke napisati in potem bo pa znova tisto nalogo upravljati. Ampak razumeti morate, ne, da je to tako univerzalno orodje, kot se nekaj, tako kot z roko znaš prijeti lopato ali pa mobitel, ne, zna GPT vsako orodje, ki mu ga daš, prijeti in z njim delati, če mu ga daš na ta prav način. Tako kot zna vsakim tekstom delati. Ne. In kaj znaš še? Data visualization, create plots, na to smo se že malo pogledali. Glavno so to zdaj vse naloge bolj že za nadaljevalni tečaj, oziroma nekatere smo naredili tiste ta lažje. Ne. Error handling zna sporočiti, kje so napake, recimo kodi v programskem jeziku zna sporočiti warningse, gremo naprej. Zna generirati kodo, no, tukaj smo si nekaj vaj pogledali, ne. In zna analizirati podatke, se pravi, če mu damo kar maso brezveznih podatkov, zna nekaj delati, zna statistiko gor poganjati, zna jih čistiti, zna neke kalkulacije delati. Web scraping, extract data from websites, retrieve information from HTML pages, regular expression, search and manipulate text patterns, validate input time and data manipulation, process dates and times, calculate time differences, file compression and decompression, create zip files, extract files from archives, handle compressed data. Database interaction, connect to database, ja, kar nekaj teh databas pozna, SQL, Light, MySQL, in zna odgovarjati na SQL vprašanja. Zna tudi nekaj delati s strojnim učenjem, zna delati z geospacijalnimi analizami, zna pisati testne primere, validirati kodo in zagotoviti kvaliteto kode. To kar dobro dela, mogoče slabše optimira kodo, preproste primere zna še optimirati, kakšne bolj zapletene pa ne več. Zdaj smo prišli do prve igre, ker imamo nekaj več časa, bi začeli s to igro tako, kot začnemo običajno na predavanjih oziroma vajah, pa bi rekel nekaj takega kot nariši tri trikotnike pa štiri kvadrate, ki se poljubno premikajo, kar izvolite. Zdaj improviziramo, ker imamo 5 minut preveč časa in zaradi tega je naloga, da natipkate noter, ne, nariši tri trikotnike raznih barov, tri trikotnike raznih barov in štiri pravokotnike raznih barov, ki se vrtijo in premikajo na ključno. To smo že imeli pripravljen tekst. To vajo smo mi že delali, pa imamo tudi težjo vajo pripravljeno, ne? Ampak dajmo zdaj improvizirati. Tako da začenjamo s tako vajo, običajno začnemo in ljudje to besedilo napišejo. A smo napisali v Pygame? Aha, ampak to bo zdaj v Pythonu, ne? Tako, no, pa dajmo prvo vremo. Prav tukaj moramo imeti Pythonovo okolje na računalniku, pa bomo naredili pa še isto nalogo zopet v JavaScriptu, ne? Ker pa ne rabite tega Pythonovega okolja, ker dela polno posod. Posnetek upam, da bo uspel in da se bo pojavil na tisti spletni strani. Se pravi, s to vajo zdaj bomo naredili, prej smo naredili programe, tisti, ki niste še življenje programirali, ste na ta način naredili prvi program,
tem, da ste rekli pomočniku GPT-ju, naj za vas naredi tak in tak program. Zdaj pa rečemo, naredi tako in tako video igrico, a ne po naših navodilih, in bomo videli, kaj bo znal narediti. Spet je ključno vprašanje, ali mu znamo dopovedati zanimivo, na zanimivo stvar, kako naj to zgleda, ne? In je te umetnost v našem besedilu. Torej, sedaj generira izvorno kodo v Pythonu. Sicer smo mu dali navodila v slovenščini, ampak vseeno je znal, je prepoznal in zna razumeti slovenski jezik in zdaj generira kodo v Pythonu z angleškimi komentarji. To sicer nekaj časa traja. Je pa vseeno hitrejše, kot če bi sami natipkali izvorno kodo in jo pognali. Te programi, a ne, so lahko dolgi tam do tisoč ali pa celo nekaj tisoč vrstic, ampak kar traja, ne, če vidite, s kakšno hitrostjo to generira. Ampak kljub temu, ne, če bi, prvič bi se moral naučiti Pythona, da bi lahko programiral, a ne, ali pa JavaScripta. In že tisti tečaj traja pa saj nekaj tedna, ne. Zvranivo treba tega tečaja narediti ne za Pythona, ne za JavaScript, ne za katerikoli drug jezik, a ne. Ker bo to on naredil. Zakaj bi se tega učili, če imate pomočnika, ki zna to za vas narediti? In za vas naredi. Ta vaja je časovno nekoliko potratnejša, zato ker rabi kar nekaj časa, da sprogramira. Takih vaj smo naredili ogromno, ne, takih in podobnih, tako da načeloma z malce sreče bi to moralo delati. Začnemo z enostavno vajo, potem pa kompliciramo, dodajamo in postaja vaja, če dalje bolj zanimiva. Se pravi, naredili bomo tole vajo, potem bomo pa kar skočili na našo tisto vajo, ker je malce lepše to vse skupaj narejeno. In na koncu bomo še pokazali, iz katerih modulov je sestavljen ChatGPT. Oziroma GPT-4. Kakšno vprašanje na chatu? No, to je bilo glede videa. Glede videa smo že povedali, da bo, da bo tam na spletnih straneh odseka. Zgleda, da je prišlo napake v omrežju. Ne bi mogli še enkrat poskusiti, ampak bo trajalo nekaj časa. A damo kar ta lepo varianto? Je, lahko pokažemo že generirano igro. Ne, najprej pokažemo besedilo. Okay. Se pravi, potem, ko se igraš, ne, tudi študenti tipično poskusijo tako drugače tudi na tistih fakultetah, kjer sploh še niso imeli programiranja, sploh ne znajo nič programirati, pa znajo tole napisati notri. Ne, se to ni težko napisati. Torej, ja. Besedilo je write a game in Python. Pygame generate 100 triangles, 100 squares, such that they are moving and rotating in random directions with different colors. If we click an object, it should explode, get deleted. In potem še na koncu, when user clicks on the object, a text saying boom should appear for exactly 3 seconds. Te smo dali navodila, ne, ki so napredna varianta, do katere študente pridejo, če je nekaj časa. Dajmo še v slovenščini povedati, če enkrat, kaj ta program dela. Ne. Se pravi, narišče več teh objektov, ki se ne premikajo, ko ga kliknemo, ne, se napiše boom oziroma jih raznese oziroma zginejo. Ne. In se odbijajo drobov. Drobov se odbijajo, vidite, to je navodilo v slovenskem oziroma angleškem jeziku, ne, se vseeno, če bi bilo slovensko, to je čisto vseeno, v katerem jeziku to pišete. In z malce sreče bo pa to delalo. Torej, zdaj mu damo za zgenerirati, ker bo nekaj... Kar pokažemo, generacija bo trajala predolgo, ker nekaj nagaja, ne, nekaj slabše dela kot ponavadi. Del časa traja itd. Na to vajo lahko sami poskuste in bi moralo priti v redu. Torej, na računalnik smo si naložili Python tolmač in pa razvojno okolje Visual Studio Code, v katerem lahko poženemo
izborno kodo in vidimo, da se premikajo kvadratki in trikotniki. In če kliknemo na katerega koli, se pojavi besedilo BOOM. Koliko vrstic je dolg ta program? Mogoče okoli 200 vrstic. 3 sekunde. Če poskuste sami to sprogramirati, tudi tisti, ki ste verzirani programerji, vam bo vzelo več kot nekaj sekund ali pa nekaj minut. Ne? V redu, še malce občudujemo, ali gremo naprej? Lahko gremo kar naprej. Gremo naprej, hvala lepa. Imamo še v javnosti. Ja, še v javnosti. Lahko še pokažemo podobno nalogo v JavaScriptu. Vendar je to naprednejši program igra, ki ima 3D elemente oziroma objekte, torej da vidimo. To je v bistvu vseeno, kakšno besedilo je. Ključno je, da je zdaj v JavaScriptu in rabite Pythona, da to poženete. Samo shranimo na datoteko. A smo pogledali že, kakšno besedilo je? Bomo še dokumentirali. A dajmo še pokazati besedilo. Ne? Skoraj. Besedilo bi moralo biti približno podobne dolžine. Vidite, kar preberi. Zdaj imamo 100 kock, ki se naključno pojavljajo, premikajo vertikalno, horizontalno, z različnimi barvami se rotirajo in ko pridejo do zidu, se odbijajo, ko na njih kliknemo, pa se pojavi besedilo BOOM za 3 sekunde. Se pravi, ne zdaj mislim, da zna GPT samo to nalogo narediti. Zna narediti katero kol nalogo, katero kol video igrco, ne, ki mu je znamo takole lepo prepisati. In to je v bistvu rezultat te igre, kocke, ki se premikne naključno z različnimi barvami in ko kliknemo, se pojavi BOOM za 3 sekunde. Primaš, to si z GPT-4 naredil? Ja, tako je. Zelo zanimivo, zaradi tega, ker kopilot mi je rekel, da ne zna celega narediti, Gemini mi je pa zadevo naredil, ampak JavaScript verzijo mi je naredil vsem 2D, z temle pa ne dela čist dober, pa malo problemov ima, no? Tako da je zanimivo. Ali je uporabil 3.js knjižnica ali je WebGL uporabil? Dela z WebGL. Aha, ok, no, ta je 3.js. Ta je 3.js. Aha. Ja, sej GPT-3.5 mi je pa naredil nekaj, kar je broken, tako da se niti ne odpre zares, ampak... Manj pa dela je s 3.5, saj malo drugač. Aha. Super, tudi lepa. Ja, moj ne dela BOOM, pa ne vrtijo se različno, ampak so vsi sinhronizirani. Ampak tebi, Gašper, se pa vrti vsak po svoje. Ja. Super, tebi je kar lepo uspela. No in to je zdaj bila ta vaja, zdaj pa predajam besedo Matjažu. No in zdaj smo na zadnji prosonici, se pravi, v teh mogoče zadnjih 3 prosonicah smo že preskočili iz osnovnega v nadaljevalni tečaj, kjer bi bili notri API, vtičniki, plugini, programiranje, GPT in tako naprej. Ne? Nekaj tega programa imamo pripravljenega in kogar zanima, da bi skupaj pripravili ta tečaj, pa ne samo z elektronke, kdorkoli, ki se tukaj ukvarja, je povabljen, da bi to skupaj pripravili. Glavno, vsi modeli so bolj ali manj ugrajeni, tele, ki jih vidite tukaj, in sploh ne veste, da so. Ampak ker je tako ogromen sistem, se za specifično nalogo splača vložiti področje, vložiti področje dela, informacij itd. Ne? Konsenzus smo že omenili, smo rekli, da čim delate s članki, greste na konsenzus. Humanizer je tak program, ki naredi bolj človeško besedilo, bolj človeško tekste itd. Explore, ta preišče celo več možnosti in je bolj nekak, bolj brainstormovski je. Ne? Sokratik, ta skuša raziskovati pa razumeti težje vprašanja. Analyzer, mogoče kar angliško, examines content for insight, patterns and structures. Composer, focuses on generating coherent and creative content such as writing music or code. Translator, translates language
lahko prevajate s kakšnim Google Translate ali pa z ChatGPT-jem. Kakšne blazne razlike ni, dokler ne začnete uporabljati dodatnih funkcij, recimo, da hočete spremeniti stil ali da hočete skrajšati ali kaj podobnega. Takrat pa seveda Google Translate tega nima pojma, ne zna, ni nobene funkcije. Ampak za prevod sam pa ni nekako, to približno enako dobro. Video Summarizer, a tega smo že pokazali, ha bomo pokazali pri... Tega bomo smo pokazali, ne bomo, ne? Bomo sam pokazali, kaj so dostopni. Aha. No, bomo imeli na vajah Video Summarizer, pa, pa tole bomo pokazali, mogoče prvo stran. Se pravi, bomo še dve vaje za narediti. S časom smo na mace... No, kar da začnemo z vajami, ok. Ok, torej zdaj vse tele. Si bomo pogledali, kje lahko najdemo. Torej, gremo nazaj na torej tale naš GPT-4 in tule levo zgoraj, kot smo že prej omenili, ko je bilo vprašanje med odmorom. Če kliknemo na tale Explore GPTs, lahko dobimo dostop do še nekaterih dodatnih, kustomiziranih GPT-ov, ki so bili razviti. In sicer tu zgoraj so posamezne kategorije, deli, da se nanaša na risanje. Zdaj kar pogledamo, recimo, kliknemo na See More in potem lahko vidimo GPT za generiranje slik, generiranje logotipov, potem da ustvarimo risano sliko iz neke podane slike, potem Videomaker, potem še več različnih GPT-ov za obdelavo slik. Potem naslednja kategorija je Writing, torej predvsem za recimo akademsko pisanje, recimo na prosovnicah je bil omenjen Humanizer. Potem kaj je še kaj zanimivega, recimo za pisanje življenjepisa. Torej ogromno nekih različnih GPT-ev, ki so lahko zelo koristni, odvisno od vaše naloge oziroma za kaj bi želeli uporabljati. Potem, če pogledamo produktivnost, jih je še več, recimo za Excel, potem še en Videomaker, potem Adobe, potem tudi za ustvarjanje prezentacij. Tukaj je potem še research, torej specifično za akademsko pisanje, recimo kot je bil omenjen Consensus, Wolfram, Scholar AI in tako dalje. Potem še za programiranje, teh primerov smo že kar veliko pokazali, kar se tiče programiranja. Je pa tukaj še nekaj dodatnih, specializiranih GPT-ev, recimo za SQL, potem R, Python, potem še Code Copilot in tako dalje. Potem imamo še za izobraževanje, recimo predvsem za matematiko jih je precej, nekaj tudi za fiziko, potem za analizo podatkov, torej data analysis, strojno učenje in tako dalje. Potem pa še zadnja kategorija, ki jo imamo, je pa še potem lifestyle, tu so pa neki splošni GPT, recimo glede knjig, potem glede potovanja, potem nek razlaga barov, torej imamo ogromno različnih tematik, kot vidimo, in tu je nek marketplace, kjer lahko uporabniki do njih dostopajo in začutijo vse te funkcionalnosti, ki jih GPT oziroma ChatGPT platforma sama po sebi ponuja. Takole, pa se vrnemo nazaj na predavanje. Ena vaja je zdaj izpadla, ne? To je tista, ko date video in vprašate, kaj se na video, kaj se nahaja na video, tista vaja, ki smo imeli pripravljeno, je bilo to ali kakšna krsta nekje, ne? In potem pač najde, da je nekje na krsta in reče, ja, je tam pa tam. Pa te vaje zdaj ni. S tem zaključujemo. Hvala vsem tistim, ki ste zdržali. Kljub samo je se mi zdaj tole kar naporno vse skupaj. Je sicer fenomenalno, take stvari še nismo nikoli imeli, ne, takega sistema, takega znanja, take sposobnosti fenomenalnega pomočnika zdaj, ki je 155. Problem pa je, tako kot je tudi kolega prej omenil, ne, ali znamo to pravilno napisati. Zato se moramo mi kar naučiti. Za voziti se učiti se moramo kar nekaj časa, nekaj tedna učiti, ne moramo skozi nek tečaj. Zdaj smo imeli 3 ure,
In saj nekaj, no, mislim, da se s 3 urami pa že da doseči tista dvokratna izboljšava. S tem prihajamo še na zadnja vprašanja. Hvala. Hvala celi ekipi, da ste zdržali in sodelovali. Ja, Aleš, tukaj z me eno bolj komentar, no. Sicer super predavanje, moram reči, da sem se zelo veliko naučil, bi pa samo malo pove, pa, pač probo povdar, da je na strani 47 tisto pravno vprašanje, kako se upiše začasna odredba, ti si v bistvu napačno, ne, pravno gledano. 47. slajd. Super, bomo zbrisali, hvala za informacijo. Ja, zato ker v bistvu začasna odredba, sem jaz pa v notarijatu preveril, kaj glih sestra notarka, no, pa je... V bistvu sodišče da, no. Ti spodi je sicer, kar se tiče, kako se upiše, lastninska pravica je sicer prav, ampak vprašanje je začasna odredba, tako da predlagam, Matjaž, da tale slajd ven vržeš. Ali pa probaš vprašati, pa mogoče bo celo prav odgovoril čez nekaj časa, no. Ne, tega ni, hvala, Aleš, to je super pripomba, ne. Tega le nisem šel preverjati, zato ker nisem pravnik in mi je tudi vse na me, sem drugačen, ampak... Očitno, ne, čim ne preveriš, lahko pride do kakšne napake in hvala. Ja. Ok. Ja. Sicer pa super predavanje, no, sem se res veliko naučil. Hvala. Nekaj so vprašanje? Kaj je na četu, karkoli živo? Jaz bi vprašal glede slik generiranja, ampak mene bolj zanima za kakšne prosojnice, ker moram bolj tehnične risbe v bistvu dati noter. In zdaj, kater od teh v bistvu orodi je še najbolj primeren za kakšne tehnične risbe, ker enkrat pred časom sem jaz probal dati eno sliko za skado in enostavno tiste je bila katastrofa. Črke noter sploh niso bile v kateremkoli zemljskem jeziku, vse je bilo narobe. Ne? Mislim, zdaj me zanima, a obstaja kakšen tak, ki bo bolj realistično lahko neke tehnične bolj zadeve lahko generiral, no? To sem hotel. Glavna mi je izkušnja taka, zanimivo vprašanje, ne, ampak izkušnja je taka, da ni preveč dobro. Se pravi, zelo težko ga prepraviš do tega, da bojo točno take črke na točno takem mestu. Ima pa štirka en modul, ki to počne z nekimi grafi, ampak nisem kaj pretirano študiral. Se pravi, ima nek modulček za podobne naloge, pa tudi Excelu, ne, tam... Tam napiše natančno to, kar ste mu dali, ampak za generirati slike, tam bi je pa dosti krat preveč umirniško navdahen. Je pa res tudi to, ne, da če bi mu pa dali ali pa znali dati ta pravi vtičnik ali pa ta pravo lastno napisane urodje, kar pa ni več trivialno, ne, tam je pa treba že imeti nadaljevalni tečaj. Ja. Še kakšno vprašanje? Na četu našli več. A, se slišimo? Ja, kar. Ja, se. Jaz bi sam mogoče komentiral, kar je kolega rekel, da tist pravno ni prav. Mogoče pa je prav, se tam ne piše, da ti lahko upišeš v zemljiško knjigo, ne? Se ta, tist ni v nasprotju s tem, da lahko samo sodnik upiše. Tam sam piše, kateri podatke on rabi, da se to sploh izvede. On to dobesedno, tako kot je že prej bilo, ne, vprašanje te dobesednosti, da on razume, ne. On ne razume konteksta tega, kar se mi pogovarjamo, sam tist, kar se piše, ne, in tam ni napisano, kdo upisuje. Mogoče, če bi ga vprašal, kdo lahko upiše v zemljiško knjigo, kdo izvede upis, bi lahko že povedal, ne, da to na osnovi vseh teh podatkov upiše sodišče oziroma sodnika, ne. Ja, kar se meni tiče, hvala za pripombo. Podobno se mi je zdelo tist, kar je Bojan vprašal prej, kje je čepic ali to ali uno, pa tudi on v bistvu ni narobe odgovoril. Bojan je prej že pojasnil kontekst, ampak z besedami, vsi smo ga slišali, to uno mi želimo na sliki doseči XY, ne, kje je nekaj, ne. Ja, ja, ja. Ampak bolje vprašanje je bilo, kje je to, ne. Tako da bi se sprehajal s punco po cesti, ti kje je nekaj in ti bi isto tako govorila, tam zraven onega človeka, ne bo ti rekla na 30 x pa y. Ja. Ja, samo kle gre v bistvu vprašanje, da je začasna odredba, nima nobene zveze s tisti, kaj je spot napisan. Jaz sem vprašal notarjat,
Oni, še vsebinsko, razumem. Ja, tukaj začasna odredba nima nobene zveze s tistim, kar je spot napisano. V bistvu, zakaj gre pri začasni odredbi, gre tako, če ste vi neki men dolžni, pa imate vek neko nepremičnino, potem je sodišče zaprosim, da sodišče reče, da vam da v bistvu plombo na vašo nepremičnino in ima to spodi nobene zveze. V tem je, mislim, dejansko stvar je narobe pravno, no. Če greste v notariat, vam bojo samo debel gledali. Je pa še ena zanimivost, bom povedal, je rekla sestra, no, da ljudje dejansko sprašujejo zdaj ChatGPT pravna vprašanja in potem pridejo bodisi do odvetnikov oziroma v notariat in hočejo, da se jim nekaj naredi, kar se pač ne da, ker je narobe. To je pa drug problem. Isto, kot če boš prišel k zdravniku zdaj, ne, se ti se je bilo meni drugač zelo všeč, ne. Pač boš prišel zdaj k zdravniku, si ChatGPT vprašal, boš prišel do svojega zdravnika, boš rekel, že, ampak meni je pa ChatGPT rekel, da mi je to pa to pa to narobe. Kar je seveda, če bo zdravnik tak, da bo rekel, ok, deva mi da pogledati, ne, kaj je v redu, pa kaj ni, bo super. Če bo pa v bistvu pride do enega tazga, bom rekel, na puk kleša ali pa nesoglasja, je pa malo vprašljivo, no. Ampak ja, to je de facto narobe, kar je napisano na tej prosojenci. Ok, to smo rekli, da bomo zbrisali, ker niti nisem preveril, se opravičujem. Ampak za zdravnika, ne, je tudi še zanimivo vprašanje. Namreč, zdaj se dogaja, da ljudje pridejo k zdravniku s tistim GPT, pač z GPT analizo, ne, in kaj se potem zgodi. Zdravnik je zelo nesrečen. Ne, zelo nesrečen, ker mora zdaj še ne drugo mene gledati, a ne, potem ni on edini in izveličavni boka, ne. Ampak druga stvar je to, da pač to nekaj časa zgubi. In ker ima pač tistih 10 ali 15 minut na voljo, ne, je vprašanje to sploh za njega kakšna velika pomoč. Poleg tega, če prijete k zdravniku, ne, se morate zavedati, da je pa tisto bis pri zdravniku načeloma boljši, kot je ChatGPT, zato ker on tam uživo vidi. Recimo, primer, imate polomljen prst, pogleda prst in vidi, imate polomljen prst. Če vi napišete, če GPT ima polomljen prst, vam on verjame, pa mogoče sploh nimate zlomljene kosti. Ne? Se pravi, tisto obisk pri zdravniku je vedno, jaz bi rekel, prvo mnenje, če GPT je pa drugo mnenje, na osnovi katerega potem se lahko tudi zdravniku poveste, ne, jaz pa mislim, da vam to pa to, ne? Pa ni treba reči, da je bil to sklep GPT. Ne? Je pa problem v tem, ker ljudje uporabljajo v glavnem GPT na ta naivni način. Kot smo ga tle, kar sem ga tle uporabil pri odredbi, ne, sem uporabil na njim način, ne, da bi šel res preverjati, pač, ker mi ni bilo pomembno. Ne. Ampak, če pa je pomembno, se pa splača preveriti. Kako lahko preverite? Ja, prašate drug sistem, prašate Google in tako naprej, kot smo prej rekli. Ja, še kakšno vprašanje? Če ne, se vam vsem z velikim veseljem zahvaljujemo. Upamo, da smo dvignili nivo znanja v Sloveniji in da znamo, da se bo razširilo to, ta prav način uporabe GPT-ov in da bo Slovenija med prvimi najbolj naprednimi pri tem pri hitrosti tega razvoja. Mi imamo, če pogledate število članov Društva umetna inteligenca na glavo, smo med prvimi v svetu, pa še po nekaterih podatkih tudi, a ne. Tako da bi bilo prav čudno, če ne bi znali GPT-ov fenomenalno dobro uporabljati v korist predvsem nas samih, a ne pa seveda tudi svoje inštitucije in pa tudi Slovenije. Hvala lepa. Hvala za predavanje. Najlepša hvala. Hvala. Hvala.